Dobrodošli na že tretji e-delavnici v sklopu kreativnega pospeševalnika Grajenje profesionalne znamke. Danes bomo govorili o LinkedInu. Upam, da ste bili z nama prejšnji teden, pa predprejšnji teden. Če niste bili, v bistvu lahko tudi pogledate te videote na naši spletni strani www.czk.si. So tudi ta delovni zvezek, ki smo ga na prvi delavnici rešvali, je in ja, video ti pač. Jaz sem Zala iz Centra za kreativnost, tisti, ki me še ne poznate. Mi v bistvu spodbujamo kulturne in kreativne sektorje. To so vsi deli, ki so tukaj napisani, torej tudi mediji, tudi programska oprema, igre in pa seveda vse te, ki je v bistvu prva stvar, ko pomislimo na kreativni sektor, je po moje oblikovanje, pa arhitektura, pa take stvari. Tako da mi z različnimi projekti podpiramo delovanje, jo promoviramo, na razstave hodimo, organiziramo razpise in podobno. Pa seveda izvajamo takele delavnice in predavanja, tako da če vas zanima več, ste lepo povabljeni na našo spletno stran. Torej. Jaz glavni DJ za prezentacijo. Ja, danes Jasna, jaz sem glavni DJ za prezentacijo, sicer pa danes Jasna predstavlja tele slajde, tako da kar letijo sem in tja. Ja, mogoče še ena beseda o kreativnem pospeševalniku, ki smo tukaj. To so v bistvu neke delavnice, ki jih mi izvajamo z namenom, da bi v kreativne in kulturne industrije mečkem tega biznis aspekta prineseli oziroma mal poslovno dodelali naše kreativce in pokazali, da je to v bistvu tudi zelo pomembna panoga. Recimo Jasna je tudi ena izmed naših mentorjev v naši shemi. Mogoče lahko kaj pove od tega, kako se ti vidiš v... Ja, zelo zanimivo. Zato sem se predvsem odločila, tako kot sem tudi zanč rekla, ker se mi zdi, da na presečišču in umetnosti in tehnologije in poslovanja se bo zdaj v tem desetletju ogromen dogajala. Ne? In to je eno tako zanimivo, v bistvu to, kar združujejo te kreativno-kulturne industrije, je tudi velik potencial za rast. Ne? In zato tudi Evropa to podpira. Ne? Tako da zato sem se tudi odločila. Jaz sem bila sicer nekaj časa na medijih, prej v bančništvu, zdaj na koncu pa predvsem v tehnoloških podjetjih, a ne, software pa to. Tako da se mi je zdela ta kombinacija blazno zanimiva. In tudi v bistvu zdaj mentoriram to prvo generacijo. Pleš delajo talentirani swing plesalci, plesno aplikacijo na tak način za koreografijo, da bo to kakor ene vrste Google Doc, a ne, delval, da bo jo lahko vsi noter upisval. Tako da mislim, da imajo super idejo. Se ne vem, če poznate, v bistvu Ministrstvo za kulturo ima trenutno tudi razpisane, mislim, ima poziv za razpis, tako da, če imate kakšno dobro idejo, ali pa če imate že podjetje, ali pa če bi sodelovali s kreativci, si to poglejte, ker lahko dobite nepovratne finančne spodbude. Sicer pa, da greva kar naprej na delavnico mogoče. En mal ozadje tega, kreativni pospeševalnik se ponavadi izvaja v živo, oziroma do zdaj se je, in sicer v Ljubljani v Muzeju za arhitekturo in oblikovanje, kjer mi delujemo, in pa v naši projektni pisarni v Mariboru. In zdaj s to situacijo je pa kar naenkrat bilo treba se hitro podzivati, ker ta delavnica je bila v bistvu načrtovana že nekaj časa nazaj, ne? In sva jo na hitro z Jasno, jaz mislim, da kar uspešno predstavili na splet, pa so kar dobri odzivi, tako da, če bo vam dosti všeč, bomo mogoče kar tako na vsake tok še kakšno naredili tudi pol, ko bomo v resničnem življenju lahko spet skupaj. Ampak ja, jaz mislim, da je to taka tema, ki je bila pomembna že prej, zdaj v tem času pa sploh. In se nam je zdaj prav, da pač kljub temu, da ne moramo biti skupaj, da jo nekako prikažemo vam. Zdaj pa mogoče, preden gremo naprej, pa probemo še tele Zoomove možnosti. In sicer vam bom jaz dala eno anketico,
samo da jo najdem. Zdaj bi se vam mogla pokazati. Zdaj poklikajte, če ste že bili na kakšni od teh treh delavnic, oziroma dveh, to je zdaj tretja na teste. Ja, to rabo predvsem malo vedeti, koliko morava konteksta za nazaj povedati. Če vas je pač nekaj, ko ste prvič, bova malo bolj podrobno razložili, če ne pa samo povzetek. Ja. Še ena stvar, ki jo lahko vmes še omenim, je naša LinkedIn skupinica. Tja lahko objavljate, lahko vsi objavljamo kakšne zanimive linke, se malo mrežimo, ker ena dobra stvar takih dogodkov v živo je, da se spoznamo med sabo in marsikdaj se kakšne tudi poslovne naveze potem nastanejo med ljudmi, ki se drugače sploh ne bi srečali. Tako da jaz vas zelo lepo vabim, da se priključite, če se še niste in da kaj napišete, da ne bom samo jaz pisala, pa jasno. Da. Sicer pa tam tudi deliva, no, vse linke in take stvari, oziroma se trudva. Ja, absolutno. Mogoče niso bile še toliko aktivni, ampak mislim, da se bomo zdaj kar zakurbljali, no, da bi bilo prav, da bi se take stvari delile. Imamo že rezultate ankete. To je ta skupinca, v bistvu boš ti v četu delila povezavo za tiste, ki še niste. Aha, evo, imamo kar neki, ki so že bili. Prvič. Neki prvič, neki drugič, neki prvič, v redu. Bomo kar šli hitro skozi, v bistvu sej ne bomo se preveč ponavljali, malo bomo pa ponovila. Govorimo o profesionalni znamki v digitalni dobi, kje začnemo. Imeli smo najprej na prvi del, ko smo govorili o temeljih, prejšnjič smo govorili o spletni identiteti in platformah in danes govorimo pa predvsem o LinkedInu. Jaz bom najprej naredila en kratek uvod, zakaj sploh LinkedIn in tukaj bi rada začela z enim citatom in mogoče to, kam povem tle, ker so te povezave, to je nekaj, kar bova potem zalo vse delili tudi v tisti LinkedIn skupini, zato ker so zanimive stvari, lahko si pa še ene take bolj poglobljene vsebine pogledate. Skratka, LinkedIn profil bi moral biti za prodajalce takšna nujnost, kot elektronska pošta ali pa telefon. In to je rekel človek, ki je v bistvu pravzaprav, on se je spomnil ta termin social selling, če ste že slišali za ta izraz. In kar se bomo mi danes učili in zakaj je LinkedIn to pomemben, je prav zaradi tega social sellinga. Ne vem, če je dobro, kako bi se to prevajali, ker družbena prodaja, tako kot so družbeni mediji, ravno ni, mogoče je družabna prodaja, tako da bom zaenkrat malo tujko uporabljala, dokler se ne bomo uskladili, kaj je prava beseda. Tle bi vam rada za začetek povedala zgodbo o Rozi. Rozi je moja bivša kolegica, sodelavka na zadnji firmi, kjer sem bila še zaposlena, kjer sem delala. In ona se je odločila, zdaj bom rekla, na višku svoje kariere, da bi mogoče rada pa vse ne bi bila samo v službi, iz te službe v drugo službo, ampak da bi rada tudi mogoče začela bolj javno nastopati in govoriti o tem, kaj dela. In ko se je pokazala prva priložnost na Smart City konferenci, iskali so ženske govorce, se je ona prijavila in na srečo je bila čez poletje, ker je že tudi o tem razmišljala, je bila pri meni na LinkedIn tečaju, to je prvič, ko sem imela virtualni tečaj in smo ga imeli v angleščini, tako da zdaj mi je to kar prav prišlo, ker zdaj imam vse tečaje pač na spletu. Rose je potem v bistvu šla na ta sejem in jaz sem zelo, zelo težila, ne, dej to objav, pa dej se tam pohval, pa reč, da si šla tja in nje je bilo kar zelo, zelo neroden in kar na začetku ni hotla, ampak na konc je prišla zelo ena dobra zadeva, če pogledamo, kaj, imela je optimiziran LinkedIn profil, zelo jasno mu napisan, kaj so njene možnosti, sposobnosti, kaj dela, ne, hkrati, ko je pa najavljala, da gre na sejem, to se pravi, ja, grem na Smart City, pa tam se je dala, kaj ste videli tis banner, pa bom govorila, pa sem govorila o tem. Skratka, ne se je sicer to zdel čist preveč, ampak na LinkedInu sporočilo ne doseže toliko ljudi in na koncu je v bistvu govorila, imela svoj govor na te okrogli mizi, prišlo je abnormalno veliko ljudi, niti sama ni pričakovala, ker to ni bilo keynote speech, ne, to je bilo pač
stranski odr, 200 ljudi se je pa prikazal. In ona je tako odlično vse to razložila in povedala, da je potem dobila povabilo, da gre v Abu Dhabi na naslednjo konferenco, to je World Future Energy Summit, kjer je pa v bistvu ona moderirala panel, hkrati je pa še imela v bistvu govor. To je bilo pa potem januarja, to se pravi v treh potezah. Čez poletje optimiziram profil, septembra ena konferenca, januarja druga konferenca. Zdaj, kar je bilo zelo zanimivo, kar se je pa tukaj zgodilo, ne, je pa to, da v bistvu, ko je Rosie najavljala vse te zadeve na LinkedInu, so opazile to ena skupina, ki se jim reče Women in Smart Cities Global. To se pravi, vse ženske, ki so povezane s temi pametnimi mesti in so jo povabile v Barceloni na ene vrste networking dinner, kakor se temu reče, to se pravi večerje za mreženje. In Rosie je spoznala na te večeri čisto vse te keynote speakerke, to se pravi ključne govorke, recimo spoznala je, kdo upravlja s proračunom, ne vem, za Smart City za Chicago, ki je po mojem proračun toliko velik kot Slovenija, skratka vse, ki so v tem prostoru. To bi vam rada dala, ker se lotevate LinkedIna, se lahko stvari zelo hitro zgodijo, lahko se povežete s pravimi ljudmi, zelo hitro, če samo malo ste aktivni in seveda, če v bistvu naredite ustrezen profil in veste, za koga ste to naredili. Kot en tak primer dobre prakse in pa za inspiracijo, ne glede na to, ali si boste želeli govoriti ali boste mogoče delali kaj drugega, da je to zelo uporabno orodje. Zdaj, če se spomnite našega delovnega zvezka, smo vadali, in to sem povzela po Dori Clark, če boste pogugljali, bom lahko vam dala tudi v povezavo. Dori Clark je napisala največ knjig na temo osebne znamke. To je bilo še preden se je sploh LinkedIn začel. Prvi, ki je v bistvu te osebni znamke, ali pa eden izmed prvih, je bil tudi William Aruda. Ampak, če pogledamo to njeno metodologijo, ki smo se učila, ne, je preteklost v prihodnost. Ne, in nekako zdaj do tisti, ki ste že bili, ne, smo že zvadali, kje si začel, kako je tvoja preteklost povezana s prihodnostjo in kam si namenjen. Skratka, da znaš to povedati. In zdaj smo mi nezalo rekli, da nimamo tako odra, kot pri prejšnjem urodju, da vas bova pa prosili, če lahko kar vsak napiše ne ta dolgi del, ampak to izjavo v 3 do 5 stavkih, ki vsebuje elemente iz preteklosti v prihodnost, kaj počnete, kaj delate, če lahko v to LinkedIn skupino kar napišete, kaj počnete, zato da se bomo tudi vsi med sabo povezali. Ne? Zala je delila zdaj tudi to LinkedIn skupino in se mi zdi, da bo to en tak dober trenutek, da boste tudi povadali, a ljudje razumejo, kaj počnete in razumejo, odkot prihajate, ker je to nekaj zelo pomembnega, da začnete pogovor. Digitalno ali pa v živo. Ne? No, zdaj vam bom jaz malo povedala še o sebi. Jaz sem v bistvu, prihajam zdaj nazadnje iz tehnološkega sveta, skratka za vse tiste, ki se že dolgo časa nismo videli, ime mi je Jasna in na globalni trg sem lansirala več kot 20 novih produktov v 7 različnih industrijah. Globalno se ukvarjam s prihodom na trg, predvsem s kompleksnimi tehnološkimi produkti, lokalno pa mentoriram, tako kot je Zala povedala, tudi na Centru za kreativnost in pa učim ljudi bolj iz tradicionalnih industrij, kako hitreje ali pa bolj učinkovito delati z orodji za sodelovanje in kako pridobiti nova znanja, ki so potrebna za delo v digitalni ekonomiji. To me zdaj eno vpraša, kaj pa to pomeni upskilling digitally data. Ne? To pomeni, ne? Da če pač niste, če ste bi delali v kakšni tradicionalni industriji, recimo tako kot bančništvo ali pa tudi mogoče pravo ali pa državna javna uprava, potem po vsej verjetnosti niste bili toliko izpostavljeni takšnim urodjem, kot smo bili izpostavljeni, če delamo v startupih. Tako da upam zdaj vmes, kaj jaz to govorim, da vi ste kaj že napisali, zato bom to malo del govorila, da boste lahko v to LinkedIn skupino. Bom pa zdaj le kar jo odprla, pa bom pogledala, če kaj pišete. In zdaj pokazali se nam je, da pa je v bistvu nam je to zelo zdaj to digitalno znanje, ne, zelo prav prišlo, ko moramo delati od doma in da za nekatere ljudje to ni bil tak šok, za nekatere je bil pa zelo velik šok, zaradi tega, ker se niso bili pripravljeni. Ne. Sploh za učitelje recimo so nekateri zelo neopremljeni s tovrstnimi znanji.
Kot veste, že v LinkedInu vem veliko, ker sem se ukvarjala tudi v prejšnjih službah z grajenjem mnenjskih vodij. Zdaj pa že zadnje leto imam v bistvu kot ene take coaching skupine, kjer imam v bistvu ene vrste masterclass, skupinski coaching za profesionalno znamko in LinkedIn. Zdaj sem že na 12. skupini to mi je zelo zanimiv, ta profesionalna znamka, prav zaradi tega, ker je to zelo pomembno podobno, kako se dela prihod na trg. Zato, ker vsak od nas ima nekaj, kar drugi nimajo in čeprav delamo podobne stvari. Ne? In LinkedIn je zelo zanimiva platforma, na kateri ogromno izvemo in tako sem tudi postala sogostiteljica mednarodnega gibanja LinkedIn Local, če ste že slišali za to, Domžale Kamnik. Naš zadnji dogodek je bil seveda virtualen, drugače pa ideja teh dogodkov globalna, da se osebno spoznavaš ljudi, ki stojijo za LinkedIn profil. In tako sem se povezala z enimi zelo zanimivimi lokalci, ki jih drugače ne bi nikoli srečala. No, zdaj v teh časih pa gostim tudi e-kavo vsak petek in vas na to tudi vabim, da boste malo potrenirali mreženje v živo. Tako da, a greva zala, zdaj mi da pogledati, koliko je teh, ali bova to pol gledali. Mogoče greva kar naprej, pa upam, da ste kaj napisali. Da ste se predstavili, pa bomo pol na konc pogledali. Ali ti si kaj gledala? Jaz gledam, jaz sprejemam ljudi v skupino, napisam tudi noben nič, ampak mislim, da je tak težko napisati med tem, ko se tebe posluša. A, dobro. Da jaz vas pozivam, da do, ne vem, danes večer mogoče kaj napišete, da se med sabo malo spoznamo, pa malo pomrežimo. No, super, super. Predvsem pa probajte to potrenirati, kar ste dobili v delovnem zvezku, a ne, od kje ste, kam greste, ker tudi, če še ne veste točno, kam greste, mogoče vam bojo pa kdo lahko pomagal, če boste to jasno povedala. Ne. No, zdaj bi pa jaz samo ponovila te temelje znamke, kar smo imeli na prvi točki. Skratka, govorili smo, da je osebno znamčenje ni v nas, ampak da ti, da znaš dobro razložiti, kakšno vrednost daješ drugim. Dobili smo ta delovni zvezek, ki bi vam pomagal, da bi se tle dobro izrazili in pa napisali to pripovedno izjavo v 3 do 5 stavkih, da razložite, s čim se ukvarja in kaj ga zanima. In pa seveda izjavo vedno prilagodimo dogodku, na katerem se smo. Ne? Ali je to piknik, ne? Se smo zadnjič malo povadali, je ena druga zadeva, kakor če smo pa na enem profesionalnem dogodku. In govorili smo o tem, kako moramo najdeti najmanjšo sprejemljivo publiko in da ne iščemo produkta ne iščemo strank za produkt, ampak iščemo produkte za tvoje, za naše stranke, pri tem, da smo govorili, da produkt je v bistvu vse, ne? Ali storitev, ali izkušnja stranke, ali pa tudi fizični proizvod, karkoli pač imamo, ne? Ali pa storitev. No, na naslednji zadevi pa smo v bistvu se ukvarjali na naslednji delavnici, kako si zgradimo spletno identiteto in tle sem zelo omenila, da je zelo pomembna ta fotografija, ki naj deluje na družbenih omrežjih kot avatar in da je zelo pomemben tudi v bistvu še posebej, če delamo kompleksne projekte in v kreativnih industrijah, da znamo predstaviti svoj portfelj. Tako da temu smo namenili kar nekaj časa potem smo si pa pogledali, če se spomnite, to je bil na Scrofki, tista slikca, da vedno začnemo največ na 2 platformah, ko začnemo na družbenih omrežjih, in nikoli ne gremo preveč platform istočasno, zaradi tega, ker bi bilo to preveč časovno konzumno. In kaj pa zelo pomembno je pa, da nikoli ničesar ne predpostavljamo in pa vedno vprašamo predstavnike svoje najmanjše sprejemljive publike, na katerih omrežjih so oni in katere vsebine konzumirajo in kje. Tako potem v bistvu vidimo, kje se dogaja ta konverzacija. Tako da mogoče za vse primere ne bo LinkedIn, se mi pa zdi, da pokrijemo kar nekaj uporabnih primerov. Zdaj, kar smo se osredotočali, je bilo predvsem ta korak za koga in za kaj, a ne? Potem gledali smo, kako gradimo profesionalno znamko in danes se bomo z vidika LinkedIna, ki je pač idealen, da je to vse troje v enem paketu, osredotočali na vsebine, na mrežo in pa na kredibilnost. To se pravi, na hitro bomo to pregledali, ker normalno nihče ne pričakuje, da boste v eni uri predavanja pa zdaj obladali tako kompleksno platformo. Ampak boste imeli pa zelo dober pregled
bom rekla tako, helikopterski ali pa kako zgleda gost. No, za tiste mogoče, ki še niste toliko na tem omrežju, LinkedIn je, se je razvil, včasih je bilo to bolj urodje za rekruting, to se pravi, da se cikate ene vrste svoj CV gor objavil, zdaj je pa to postala profesionalna založniška platforma in hkrati je to največja mreža profesionalcev na svetu in imamo že približno tam 675 milijonov uporabnikov, od tega jih je tam okrog 350 tisoč v Sloveniji. Seveda vsi ti uporabniki niso aktivni, ampak to so kar ene zelo, zelo velike številke. Zdaj, zakaj nekako jaz zagovarjam, če delate, tudi če ste v kreativnih industrijah, da v bistvu začnete z LinkedInom, če seveda prodajate publiki, ki je na LinkedInu, a ne? Prvič je to orodje za profesionalno rast in gor imate v bistvu največjo publiko profesionalcev in vodilnih na svetu. Drugič, kar je zelo pomembno, je to, deluje kot optimizacija za iskalnik. In če imate to pravilno zoptimiziran, razen če ste SEO ekspert stručko za spletno stran, po vsej verjetnosti vaša spletna stran, če jo boste naredili, nikoli ne bo na vrhu iskalnikov, bo pa vaš LinkedIn profil. In če bo ta LinkedIn profil vodil na vašo spletno stran, je potem večja verjetnost, da boste digitalno bolj opazni. In pa tretja stvar, za kar je pa to sploh uporabno, je pa, da je to urodje za grajenje kontaktov. Ni sicer najbolj idealno, ampak definitivno boljša stvar, kot če bi pa to držali te kontakte samo v telefonu. In kar nam nasplošno vsa ta družbena omrežja omogočajo, je to, da včasih, nekaj je bilo, to sem zanič razlagala, kaj je bilo še pleme, a ne, si ti imel lahko v glavi 150 ljudi, ne, kot poglavar in pol se je pleme razdelili na dve plemeni. Zdaj, v tem času družbenih omrežij pa ti lahko kontekstualno v glavi večjo količino ljudi držiš in to ti tudi omogoča boljšo dostopnost v bistvu na trgu. Ne? Zdaj, za vse tiste, ki ste na Facebooku, bi mogoče tukaj še poudarila par razlik, kaj so glavne razlike. LinkedIn je zgrajen za ljudi. Zdaj, mogoče se ta struktura, odkar ga je Microsoft kupil, malo menja, ampak še vsem prihodki primarni LinkedIna temeljijo na uporabnikih, ne na oglaševanju. In glavne zadeve naročine, predvsem na produkte, kot sta Sales Navigator pa Career, tukaj so v bistvu njihov glavni vir prihodkov, poleg seveda teh talent solution za podjetja, te pa prodajo te recruitment pakete. A ne? To je tist, ki vas iščejo na LinkedInu, pa se ne vidi, kdo vas gleda, to je ponovati iz tega rekruter paketa. Ne? No, na drugi strani je pa Facebook narejen za oglaševanje in 99% prihodkov je iz oglaševanja in glavni motor Facebooka so strani produktov in podjetij. Za razliko, da na LinkedInu so pa najprej ljudje in je pomembna vsebina, ki jo objavljaš, in vsebine uporabnikov, ne pa vsebine podjetij, so motor LinkedIna. In zato je tukaj to pomemben social selling in zato bi jaz rekla, da je to eno tako zelo dobro orodje v kombinaciji tudi z ostalimi platformami, ki ga lahko izkoriste, če je v bistvu vaša znamka profesionalna povezana s poslom, ki ga delate. To se pravi, da se to ne da ločati, ne? Da ni en brand, ki je, ne vem, naredil e-trgovino, in bi bili pač lastnik te trgovine, ampak ne bi se pa aktivno promovirali s tem. To se pravi v vseh poklicih, kjer so bolj te storitvene dejavnosti, coachi, konzultanti, celoten bi jaz rekla ta kulturno-kreativni sektor v bistvu bi spadil pod to klasifikacijo. Zdaj, če ste na LinkedInu že nekaj časa, bi v bistvu ste mogoče opazali, ali ste si pa že naštimala, ne? Imate ene take hashtage, te, oziroma ključnik, kako se reče temu znaku v slovenščini, teme. A ne? To zdaj ne deluje čist, LinkedIn je to kasneje uvedel kot Twitter ali pa kot Instagram, se mi zdi, ampak to ne deluje čist isto, kot na teh drugih omrežjih. Deluje predvsem tako, da so to teme, ki jih sledite in potem v bistvu se vam v vašem feedu, to se pravi v tistih novičkah, lahko prikazuje več personaliziranih novic, če si izberete določene te hashtage oziroma ključnike, ki jih sledite. Po drugi strani pa to zelo pomembno tudi, da potem preštudirate, v katerih ključnikih, a ne hashtagih boste vi te zadeve objavili, ko naredite eno objavo.
In zdaj recimo se zelo veliko pas, ljudje veliko delijo, imajo malo več časa in so se preselili na LinkedIn. Prej niso bili na LinkedInu in potem kar brez LinkedIna teh hashtagov delijo objave in to definitivno ni dobro za to objavo, ker ne bo vidno tolikim ljudem. Tako da tukaj je treba vedno nekako razmisliti, katere hashtage boste uporabili, kakšno imajo moč in potem naredite eno kombinacijo le teh. Enega mogoče, ki ima veliko sledilcev, enega, ki ima pa par sto, ker če gre potem vaša objava trenda, kakor se temu reče, potem se bo vsem ljudem pojavila, ki sledijo temu hashtagu. Tako da, če niste še tega odkrili, zelo, zelo v redu, v bistvu, ker si lahko personalizirate in tle ogromno izveste iz vašega področja. Zdaj, zakaj je LinkedIn tako pomemben? Predvsem bi jaz rekla, kljub temu, da je bila to v startu ameriška firma, vidite, da so razpršeni po celem svetu in zadeva zelo dobro tudi deluje za vse tiste stvari, kjer so nišne industrije, ki so globalne, takih je zdaj kar nekaj, ker se potem lahko zelo hitro povežete z ljudmi in najdete ustrezne ljudi iz celega sveta. Tako da in to LinkedIn je urodje, ki vam to omogoča. Ne? Druga stvar je pa, če pogledate, kako so razporejeni pač, odločevalci ali pa teka v bistvu mnenjski vodje ali pa ljudje iz IT-ja. Recimo v IT-ju smo bili že kar ene dobrih 10 ali pa 15 let na LinkedInu, ker če si delal v, ne vem, z Američani ali pa če si delal pač v IT sektorju, je to bilo nekaj popolnoma normalnega oziroma če te ni bilo, bi bilo čuden, da nisi. In zdaj vidim pa, da je zelo zanimiv pojav. Če kaj pogledate recimo tole za Slovenijo, ne, tale X generacija, ne, ki je bila bolj, bom rekla, IT-ovci so bili gor, zdaj so se pa zelo še ostali ljudje gor preselili, ker imamo pa milenice, ki je pa zdaj velika večina, ki so iz LinkedIn, na LinkedInu, a ne, in vidite, da pa je ta stolpec zelo, zelo raste, moram reči, da meni je to kar presenetilo za Slovenijo, da je toliko milenice gor. In če imate produkt, ki bi ga radi prodajali milenicam, ki imajo po vsej verjetnosti več zaslužijo, a ne? Potem v bistvu bi bilo to omrežje lahko tudi zanimivo za vas. Tako kot smo zadnjič govorili z gospod, ki delajo zavese, ne? Pa v bistvu celo opremljene stanovanj s tkaninami, ne? Da mogoče je pa to način, da prideš do novih tržnih segmentov, če si izbereš pač ustrezno omrežje. A ne? Zdaj, mogoče pa še kle to, kar je bolj moja specialnost, če izvedika bolj tistih, ki prodajate organizacijam, po kar temu rečemo B2B, a ne business to business, čeprav na koncu vedno prodajamo ljudem, to je ta kratica B2B, za tiste mogoče, ki ne veste. Prvič pa, če je to mreža največjih profesionalcev. In v Sloveniji imamo tam ene 6000 plus strani podjetij, kar pa jaz opažam z ljudmi, ki delam zdaj zadnje čase, zadnje leto, je, da so določeni ljudje sem od vseh družbenih omrežij, so samo na LinkedInu in niso nikjer druge. In tudi nočejo biti. Tlele vidim, da je ena tipkarska, malo zamište. Skratka, njih na Facebooku in njih na Twitterju, so, če so, so na LinkedInu ali pa niso nikjer. Druga zadeva je pa, če ste to pravilno nastavili, je pa LinkedIn pravzaprav orodje za distribucijo vsebin, to se pravi kakršnih koli vsebin, ne rabijo biti to samo članki, pač strokovnjakom, odločevalcem oziroma pač pravnim osebam. Več kot polovica prometa, če primerjamo Twitter ali pa Facebook, to zdaj govorimo o globalnih podatkih, to raziskavo vam bom tudi delila, pa si jo lahko pogledate, prihaja iz LinkedIna. Zdaj, v zadnjem desetletju pa se je omrežje razvilo pač v to založniško platformo in je lahko tudi eden izmed pomembnih kanalov za grajenje oprijema. To bomo pa malo bolj natančno pogledali, kaj to je. Traction se reče temu. To je preko katerega pridobivamo nove stranke. In z vidika prodajnih priložnosti, ko prodajamo mi nekaj podjetjem, pride kar 80% prodajnih priložnosti iz LinkedIna v primerjavi z ostalimi družbenimi omrežji. To se pravi, zelo pomemben del in nekako, sploh če ste v zadevah, ki so povezane s tehnologijo, je to nekaj, kjer ne smete manjkati. Zdaj bi pa jaz rada z vami malo predebatirala to, kar sem omenila, te kanali oprijema.
Pa sva zdala pripravila eno tako anketo, toliko je dolga, da je v bistvu kar 19 jih je. To je iz tele knjige, tudi rumena verzija obstaja, reče se ji traction, to se v slovenščini smo to nekako se zedinili, da se temu reče oprijem. Jaz bom zdaj, ko vi to izpolnjujete, bom kar malo v bistvu govorila malo, kaj to vse je. To pa zato, da imate eno tako celo sliko, skratka, kako zdaj pridobivate stranke ali pa kako širite ideje, a ne? Ni nujno, da ste že v fazi pridobivanja strank, lahko sam želite širiti ideje. Na kakšen način v bistvu to delate? In ta avtorja, Gabriel Weinberg pa Justin Maris, sta v bistvu naredila s to knjigo, da sta popisala 19 kanalov. Zdaj lahko bi to malo drugače razporedili, pa bi jih bilo 20 ali pa 25. Ampak jaz bi rada, da če pridobivate stranke, da tukaj označite vaše tri glavne kanale, preko katerih dobivate te stranke. Kateri so trije? Pa bomo videli, a je... Pa pri tem, da so v bistvu družbena omrežja, so pač čist posebej, a ne? Mogoče jih zdaj jaz kar na hitro preberem. Pač ena je ta viralni marketing, to je nekaj, ki se pač šir po spletih. Ja, razlagam kanale, vidim komentarja. Skratka, LinkedIn v tem primeru je mišljen, da je eden od teh kanalov. Ne? Druga zadeva je, da bi pridobivali stranke z odnosi z javnostmi. To pomeni, da bi, ne vem, pisali obvestila za javnost. Mogoče, če bi delali pa bolj nekonvencionalne odnose z javnostmi, bi pa organizirali kakšen dogodek, pa bi pa vsi v tem dogodku govorili in tako bi prišli v medije in tako bi zvedeli za nas. Ne? Potem so polje v bistvu ta iskalni marketing. To pomeni v bistvu, da poskrbimo, da smo na vrh v ko se pogooglamo, ne, da se na vrhu v bistvu pojavi naš posel, ki ga pa seveda lahko tudi plačamo, lahko to zgradimo organsko, to bi bilo potem optimizacija za iskalnike, če pa za to plačamo, bi bil pa to iskalni marketing. Ne. Pol so pa oglasi na družbenih omrežjih, pa ostali digitalni oglasi, lahko bi šli v tiskane oglase, ne, to se pravi, da bi, ne vem, v lokalnem zborniku objavili, da delamo to pa to, pa bi nas ljudje kontaktirali. No, potem v bistvu bi pa, kar je zdaj zelo popularno, ne, je pa ta vsebinski marketing, to pomeni, da bi ustvarjali, pisali določene vsebine in potem nas bi ljudje najdel preko teh vsebin. Potem e-poštni marketing, imeli bi bazo e-mailov, zdaj po GDPR-u je to malo težje, ampak recimo, da smo tako pravilno naredili in bi potem pošiljali obvestila in bi upali, da bojo postali naše stranke. Ne? Zdaj, tako bom zelo nahiter poenostavljeno razložila, ampak toliko, da boste imeli cel pregled. Potem lahko bi delali z vplivneži, a ne? Te, ki imajo bloge in bi v bistvu z njimi se dogovorili in bi objavili sebine. Lahko bi se šli pa čisto enostavno, bi razvijali poslovanje in bi poskušali sodelovati z nekaterimi osebami ali bi pa enostavno prodajala, ne, nič narobe s tem, tako tudi jaz sem bolj trenutno v teh LinkedIn tečajih bolj v fazi prodaje, sem najprej borila, če znam prodati, šele pol sem se lotila pa teh ostalih kanalov. Zdaj pa, pol so pa v bistvu to, da ste na kakšnih teh affiliate programih, to pomeni, da bi vas nekdo priporočil in pa pol še na obstoječih platformah, recimo tako, kot je LinkedIn, ne, pol pa bi imeli možnosti, da bi bili na sejmih, na dogodkih, skratka, ali pa bi, tako kot je bil primer v Drovzi, javno nastopali, ali bi se pa lotili grejenja skupnosti, tako kot mi recimo delamo ta LinkedIn Local. Tako da mene zanima, če ste razmišljali mogoče kdaj toliko široko, dejte tri zbrat, ki se vam zdijo, da ste jih do zdaj delali, če ste v bistvu seveda bili v tem, da ste hoteli pač eno storitev prodati ali pa postati prepoznavni, kako ste se tega lotili. Ker to se mi zdi kar pomembno, da imate skozi nekako več možnosti pred očmi, seveda vseh možnosti se ne lotimo, ne, enkrat ne, tukaj vidite, jaz sem vam dala ta, to so kar, v bistvu sem imela tam na Ljubljanskem univerzitetnem inkubatorju, prihod na trg, je bila taka 4-urna delavnica, smo šli vse skozi in če ste na začetku, ko ste startup ali pa ko se na novo uveljavljate, je ideja vedno, to, kar sem že zanč omenila, da v bistvu se zgradite samo preko enega kanala, nikoli ne odprete vseh front naenkrat, ker nikoli ne bi potem uspela. Ne? In zato v bistvu gledamo te kanale za pridobivanje strank in potem ene 3 mesece
testiramo 2 do 3 kanale, odvisen, koliko imamo časa. In kar nekako vas jaz pozivam, da mogoče poskuste LinkedIn izkoristiti, kakor vaš kanal oprijema, če naslavljate te, če je seveda vaša publika na LinkedInu. Azala, bova zdaj pogledali malo te rezultati, ali so bili mogoče teli kanali kar malo komplicirani? Jaz bi počakala še kakšno minutko, pa bomo nazaj k temu, po moje najboljši. Prav. Skratka, jaz vam priporočam, no, res, da si to knjigo naročite, če jo še nimate, če niste iz marketinga sploh, zato ker boste dobili noter kakor en pregled vsega gozda, kjer drevesa lahko posadite in se boste pol veliko lažje odločali. Ne bojo vas eni ljudi toliko zavedeli, ki bojo rekli, ti moraš pa to narediti. To je zelo nevaren, če vam en sam tako parcialno svetuje. Ne? Si morate nekako ustvariti sami mnenje, kaj bi bilo pa za vas dobro, ker ni copy-paste vsak primer enaka. Ne? Mogoče bi jaz naredila, kaj to še, evo, super, imamo kar veliko vsebinski marketing, super, super, viralni, odnosi z javnostmi, ja, odlično, odlično, evo, dogodki, ja, ne boste verjeli, dogodki, zdaj se nam je to seveda malo porušalo, ne, ampak dogodki so bili eden izmed glavnih načinov pridobivanja strank v letu, tako 2019-2020, v bistvu, po teh Google podatkih, tako da, in pa grajenje skupnosti tudi, ja. Tako da vidim, da je to kar, ja, čak. Ja, sej mi pa seveda, če vam firma ne bi plačala, ne, če ni to kakšna večja operacija, to, da greš kot freelancer, na sejem se ponovat glih ne splača, ne. Ja, zanimivo. Ne vem, mogoče, Zala, bi še ti kaj pokomentirala? Ja, mogoče to, da vas je 20 od 27 glasoval, tako da kar velik. Ampak ja, mogoče tukaj pri sejmih je fino mogoče še to povedati, da mi tudi podpiramo kreativce, ki grejo na te razne kreativne sejme in tudi, ne vem, recimo vsako leto imamo poziv za Milano, za Design Week in tako. Tako da so tudi take možnosti. Ne? Je pa res, da na vsako tako stvar, karkoli se že greste, je fino, da greš z glavo v to. Ker drugače niso najboljši rezultati. Mislim, lahko veliko več dobiš, če se prej malo pripraviš. Ne samo zdaj za sejme, ampak pač za vsak. Ja, ker za vsaka taka stvar sploh pa sejema, ne? To bi lahko imeli posebej par ur samo v tem, je treba gledati kot ene vrste kampanjo. Ne? Sej, najna originalna ideja je bila, ne, zakaj smo te delavnice želeli delati v aprilu, ker je bil pol Milano. Ne? Ampak ja, zdaj se je to, plani so se spremenili. Ne? Ja, tako druge stvari vlaga. Ja. Skratka, kar se tiče teh ključnih točk, ne, kar smo zdaj obdelali na tem povzetku, je, da pač LinkedIn je neminovno glavno mrežje za profesionalno rast, največjo publiko profesionalcev in vodilnih na svetu. Osebni profil je pomemben, zato ker se bo prikazal na vrhu rezultatov za iskanje in vsebine uporabnikov so pravzaprav motor LinkedIna. Razen, če gledate tista podjetja, ki imajo pa ogromne budžete, ali ne vem, Oracle ali pa Microsoft in ostali, ki pa lahko v bistvu to vlagajo, tam v bistvu so pa še drugi motori, no? Ampak drugače so pa v glavnem vsebine uporabnikov in potem seveda vaša mreža, če imate pravilno zgrajeno, vam to vleče. Zdaj, vidite, da je to kot en tak, če se že malo poskusali, v bistvu, da je to kot en tak največji dogodek mreženja, kakor, ki je odprt 24 ur na dan, kakor en tak mreženje na steroidih. Po vsej verjetnosti, to sem pa že zdanč omenila, je pa tudi, da so delali zelo veliko raziskav in da je delovna uspešnost ali pa uspešnost v poslu pravzaprav neposredno povezana s sposobnostjo ustvarjanja novih kontaktov. Tako da mi dve Zala upava, da se bomo tudi potem povezali. Jaz vsakič to pozivam, ampak se mi zdi, da kakšni bi še vedno malo nerodena. Ne?
Zdaj, kar se tiče pa te platforme za profesionalno rast, bi pa poudarila tukaj, kad bomo tudi na koncu pol videli s tem primerom iz dobre prakse, da je pa to tudi v bistvu orodje za ene vrste business intelligence, ne? Ker v bistvu lahko zvemo, o čem teče debata in sledimo ljudem iz naše dejavnosti in potem zelo veliko zvemo, kaj se dogaja, ne? Če smo seveda priklopljeni na te prave ljudi. Tako da to je zdaj, kar se tiče tega sklopa, zdaj gremo pa na osnovni LinkedIn profil. Tukaj bi pa jaz dala samo 6 priporočil, takih glavnih, na kaj je treba paziti. Zbrala sem bolj take kreativne primere in pa ljudi, s katerimi tudi jaz večinoma delam, ki imajo zelo take nelinearne kariere ali pa imajo več zanimanj. Recimo, če boste klikali na Markota, Marko v bistvu igra v bendu bas kitaro, hkrati je pa razvija zdaj tudi, mislim, da bo se prijavil tudi na CZK, v bistvu en produkt za kot ojačevalec za kitaro in je zelo, v bistvu končal je elektro, a ne, in je zelo v teh circuit boardih in to vse nekaj čačka. Skratka, v bistvu posod so ene kombinacije ljudi, ne, ta Encler Flair je pa, ona je pa prej delala v bistvu tisti firmi Receipt Bank, kjer sem jaz, čisto eno tako biznis, poslovno zadevo, pa se je pa odločila, da bo šla v slediti pač te svoje strasti in zdaj je v tem body paintingu. Ma pa mislim, da tudi eno tako umetniško izobrazbo še za zraven, da je študirala. Luka isto, moj bivši kolega iz Viženekta, se isto v bistvu preokvarjal s kreativnimi industrijami, zdaj je CTO. Ampak kar je zelo pomembno tukaj, je prvič, da imate ustrezno profilno fotografijo, kaj je bolj ta headshot, ne celo telo, včasih na LinkedIn, ni bilo na LinkedInu še teh banerjev, je v bistvu to delovalo malo drugače. In pa, da nekako poskušate s tem banerjem povedati vašo zgodbo, lahko ste pa že lahko zelo prodajni, a ne, tukaj v tem primeru. Oni so zelo, zdaj, glede na to, da ni več sestankov v firmah, a ne, poskušajo lansirati oziroma so lansirali v manj kot 14 dneh Joan Home produkt. In zdaj v bistvu so zelo poenotili na LinkedInu, da je to prva njihova, to je kot ene vrste oglasna deska, ne, kako lahko. Dejte si preveriti, kar je zelo pomembno, kako imate tele kontakte pošlihtane. Veliko ljudi ima tam ene stare strani, pa to kar pozab urediti, pa se pa čuti, kaj jih nihče ne pokliče ali pa kontaktira. No, bilo je vprašanje tudi prejšnjič, ne, kako se napiše povzetek. Moram vam povedati, da je to najtežja stvar. Povzetek se v bistvu se mora napisati kakor zgodba, a ne. Imamo na voljo 2000 znakov, ki jih lahko vse izkoristimo in osredotočiti se moramo na dosežke v karieri, težnje in pa tvoje prednosti. Z Johnom, kot sem vam že zanj če omenila, organiziramo LinkedIn Local Domžale Kamnik, je iz Kamnika, ampak tle vam hočem pokazati tole, ta njegov zanimiv stav, ki ljudje mislijo, zdaj pa mi profesionalno se bomo pa izogibali, ne. I'm an active advisor and angel investor, loving father, partner and avid ice hockey player, motorcyclist and mountaineer. Skratka, on je povedal, ne, da hodi v hribe, da se rad voz z motori in da ima rad v bistvu hokeja, ne, na ledu. Ne. In to je pomemben, zato ker to so tiste majhne stvari, ki so v bistvu, tako se začne konverzacija. In zato je pomemben to digitalno izpostaviti. Ne vem, zanj sem imela primer, ki je rekel, nekdo na tečaju, da ima on rad tabornike in se nekaj pol pa to napiš, ne, ker potem vsi, ki imajo radi tabornike, se bodo z veseljem radi s tabo povezali. Tako da vidim, da tukaj imamo kar eno vprašanje, pa bom jaz kar to zdaj le pogledala. Skratka, ja, ko projektno delaš v več različnih podjetjih, kaj najbolj zapisati v headline? Vsekakor je treba v headline dela poskušati zapisati stvari, ki so, kaj delaš v bistvu za druge ljudi. Razen, če si pač, ne vem, CEO ali pa en VP level, ki bi pa hotel tvoj naziv poudariti. Tako da, če delaš projektno, predvsem je tukaj treba z vidika strank pogledati, kakšno vrednost ustvarjaš za njih in to poskušati pač v ta headline spraviti. Vem, zelo je to težko, več iteracij potrebnih, ampak najboljše nekako najdeti kakšne dobre primere pa prilagoditi pol za svoj primer.
Tako da jaz ne bi skor nikoli, razen če bi bila pač, ne vem, direktor centralne banke, ne bi nikoli pisala v headline, copy-paste, kakšen naziv imam v službi. To pa tudi zato, ker velikrat so te nazivi eni čudni in pol, kaj jih v angleščino prevedejo, je to še neustrezen prevod, ker se mogoče v angleščini čist drugače reče in bi raje še opisno napisala, kaj delam. Pa bi pa mogoče naredila tam pa tam pa tam. Za ta primer, Anže, ki si pa vprašal, je pa mogoče se lahko pol skočimo na konc pa pogledamo v spomenje, pa Robert McKenzie, prevajalec, on dela trenutno zdaj kar na treh takih večjih projektih, pa je pač kar vse projektno gor naštel, pa pač copywriter za angleščino, je ta conversion copywriter. Tako da, ja, dajmo pol na konc ta vprašanja še odpreti, pa bom probala res na čim več stvari odgovoriti. No, tretja zadeva, ki je zelo pomembna tukaj, je, da je treba podrobno predstaviti delovne izkušnje. Uporabniki, in zdaj imate tukaj tudi eno to novo, nov en tak slider, a ne, mislim, da to je bilo zdaj že global rollout, da smo vsi dobili, je v bistvu featured, a ne, se mu reče. In tukaj zdaj lahko kar popate članke, slike in to urejate. Tako da to bi vam, če še nimate to izpolnjen, vam zelo priporočam. Pomembno je, da zdaj ne kopirate, kako imate v CV-ju napisan, ampak da napišete en kratek povzetek zgodbo. Lahko napišete zelo na kratko, bolj iz vidika vsebin, kaj ste delali. Recimo, če bi hotel, da vas najdejo skozi to po ključnih besedah, vsi ne uporabljajo tistega talent solutions, ker je to predrago. In v bistvu, kaj delajo? Na LinkedInu so in googlajo, poskušajo kakor skozi search najdeti ljudi, sploh na Balkanu to tako funkcionira, ker nimamo toliko denarja za te talent solutions, a ne, da bi vsaka firma to imela, ki išče ljudi online. Tako da to je en tak način, kako lahko najlažje se približate v bistvu, da vas lažje najdejo, če uporabljate ustrezne strokovne besede. Zdaj, kar je še zelo naslednja stvar pomembna je, da dodajamo sposobnosti in pridobimo potrditve in priporočila, to so te skills, treba si je zbrati tri glavne in pa potem seveda se potruditi, da imamo čim več teh endorsementov, če jih nimate veliko, pa če javno ne govorite, je to normalno, da niste toliko izpostavljeni, ampak saj ene 20-30 bi pa jih mogli imeti, če delate to že kar nekaj časa, ne? Tako da to zgleda bolj resno. Ne? Za freelancerja je pa v bistvu, ali pa za te, ki delate projektno, so pa izjemno pomembna tudi priporočila, ki morajo biti pa tudi ustrezno napisana. Zdaj, detalje tukaj ne bomo mogli, ker je res tega veliko za obdelati. Pa ne pozabiti na vse certifikate ali pa če si v kakšnih organizacijah, da tudi to vse navedeš, ker to ti daje tisto kredibilnost na spletu. Zdaj, če si samo zaposlen ali pa imaš mini firmo, je zelo pomemben ne samo, da si narediš osebno stran, ampak da izkoristiš tudi v bistvu ta LinkedIn pages, to so bili prej, je bilo bolj to za večja podjetja, zdaj se je pa zelo to začelo uporabljati za manjše firme ali pa tudi za one man band, to pa zato, ker v bistvu tukaj lahko drugačne vsebine objavljaš, kakor bi jih na nivoju osebne znamke in dejansko te bojo ljudje sledili zaradi tega, kar ti ponujaš kot firma, ne pa kot oseba, ne? In to ni vedno čisto isto ena na ena. Ne? Tako da je pomembno si graditi v bistvu tudi to LinkedIn stran, ki je povezana s poslom, tudi če je v bistvu čist ena na ena oseba, tukaj vidite primer od Monike. Monika je to dobro rešila, ker si je za firmo naredila avatar. Ne? Tako da se ve, to je njen osebni profil, ki je fotka, avatar je pa njen profil od firme. Ne? Zdaj toliko povzetek, ne, kar se tiče vsak ima spletno identiteto, želimo imeti odprt LinkedIn profil, zato ker je to dobro to tako za nas, kakor za to optimizacijo za iskalnike. Za ostale profile, razen če nimate tam pač vaše publike, je bolj, da so zaprti. In pa nekako težimo k profesionalni prisotnosti, da imamo ta prvi vtis, ker je fotografija zelo pomembna, ozadje, glavni naslov, prav tako pa moramo napisati ta privlačen povzetek, ki se more brati kot zgodba in je v prvi osebi. To se pravi, če imate v tretji osebi napisan, hitro popravite, ker to ste ostali leta 90. V Sloveniji ni veliko dobrih povzetkov, ampak jaz računam, da se bo to zdaj počas spremenil, ker je v digitalnem svetu, je pa zdaj pa res pomembno, da imate ta povzetek ustrezno napisan. Ker
uživo vas v bistvu, če vas ljudje uživo spoznajo, to pol ni mogoče to pomembno. Zdaj, za to digitalno mreženje pa je. In pa seveda, to kredibilnost, ne, lahko si zelo dobro zgradite, bo potrebno nekaj dela, če boste to naredili z nič. Poleg delovnih izkušenj, sposobnosti potrditev, v bistvu pač si zagotovite tudi priporočila, zato ker, kot vemo, ne, temelji profesionalne znamke so poleg kredibilnosti še mreža in vsebine, ne? In kredibilnost je pa zelo, zelo pomembna. Zdaj bi pa jaz za ta zadnja hitra etapa povedala še par zadev o LinkedIn bontonu. Kako deluje najprej LinkedIn mreža? Imamo za vse tiste mogoče, ki niste toliko na tem omrežju, vsi tisti ljudje, ki ste jih dodali, so vaše povezave in tem se reče your first degree connections. In zdaj, če boste dodali recimo mene, bojo vse moje prve povezave postale vaše second degree connections. In tako si širite mrežo na LinkedInu. To se pravi, vam je v cilju, ali pa vsem nam je v cilju, da dodajemo ustrezne ljudi, ki imajo zgrajeno svojo mrežo, ker tako dostopamo lahko do njihove mreže. Zdaj, kar je tukaj pomembno, je, da se večina posla dejansko opravi tukaj. Od prijatelji, od prijateljev vas bojo priporočili. In to je ta third degree. Zdaj pa, cilj na LinkedInu je, da v bistvu se toliko razširite mrežo, da imate večino ljudi, da so vaš second degree connection, zato, da ste v bistvu lahko povezani in da jih lahko tudi, da jim lahko pišete. Ker če hočete nagovoriti ali pa prodati ali pa se povezati z nekom, ki je tretja stopnja povezave, boste to mogli tako narediti, da boste mogli plačati LinkedInu, da se boste mogli na te naročnine prijaviti. Drugač ne boste mogli dostopati do njega. Bližnjica seveda pa je, da pa če širite mrežo in boste na ta način v bistvu bo on postal vaša druga povezava. Zdaj, kar je zelo pomembno in to v Sloveniji velikokrat se ljudje ne držijo, čeprav vsi tisti, ki organiziramo LinkedIn Local, vedno to ponavljamo, že se imamo kar mogoče pohen kufer, da moramo napisati osebno sporočilo. Tukaj je zelo pametno, da to prvič lahko to uporabite kot en kvazi CRM, zato ker naslednjič, ko boste na to osebo kliknili, boste vedeli, kako ste se spoznala. Drugič je to super orodje, da začneš pogovor. Tretja stvar, ki je pa en hack, ali kako bi rekla trika, ne, je pa to, da se objave večkrat pokažejo tistim osebam, s katerimi si izmenjam sporočila. In tako, kot vidite, sem vam dala zdaj primere tujcev, nekdo nekaj napiše, ti se angažiraš z njegovo objavo in takoj puf, ti napišejo živjo, hvala, ker si se, in takoj bi se povezali prav zaradi tega. Ne? In si tako širijo pa svojo mrežo. Druga stvar, če si to mogoče zašmuštral, pa si prehitro stisnil, ne, včasih na telefonu stisnemo, se to da še popraviti, na telefonu malo lažji, tle, če ste pa na desktopu, moraš pa withdraw invitation res, no, kakorkoli, ampak če res te osebe ne poznate, je ful zoperen, da bi na prazen tam nekaj preletel. Eni ljudje se sploh nočejo pol povezati, če ni osebnega sporočila. Zdaj pa kako, recimo, izvajamo pa to e-mreženje, ne? To je nekaj zdaj zelo pomembnega, kar se morate naučiti, če še tega niste do zdaj počeli. To je pa tako, da v bistvu naredite to nekako v treh korakih. Najprej slediš osebi, ki objavlja tebi zanimive vsebine. Predlagam vam vsem, da sledite Richard Muru, če se boste hodili kaj naučiti v prodaji. In potem všečkaš, komentiraš, deliš njihove vsebine, šele potem v eni fazi tri se pa povežaš. In vidite, kako sta oba dva, ne, tudi recimo Anna McAfee, če poznate, ona je ta, ki je pravzaprav naredila ta LinkedIn Local, je prišla s to idejo LinkedIn Local v Avstraliji, tudi kako sta se poglobila in sta pač prebrala predvsem ena, ne, profil in je pač nekaj napisala v tem kontekstu. Skratka, ni kar stisem na konekta. No, potem naslednja stvar je, zakaj LinkedIn je, če najdete nekaj, ki je se vas dotaknil, ki je zanimiv, pa preberete in se potem angažiraš z vsebinami ali jih pa deliš. To je namen, zato ljudje tudi gor objavljajo. Druga stvar je pa to, da se vedno zahvališ tistim, ki so se angažirali s tvojo vsebino. Tukaj vam dajem primer od Dori Clark. Ampak ne glede na to, na kjer post bi se jaz v bistvu njeno glasila, tudi če bi samo pokomentirala, bi se vedno zahvalila. To je ena taka higiena, hkrati pa to dodatno
v bistvu omogoča, če ona to lajka in obratno, če bi jaz komu lajkala kaj pri meni, v bistvu nekaj objavil, da se ta post v bistvu kaže v tem našem feedu. Tako, v Sloveniji smo včasih tukaj malo, kako bi rekla, neotesani, ampak če boste pa delali na teh tujih trgih, je pa to en tak plesni parket, kako se to počne. Zdaj, zelo pomemben je to, kar skozi trobam, da poskrbimo, da je tvoj profil odprt in ustrezan, ker če ne, se nam lahko taki flopi zgodijo. Sicer Sandiju pa roko tu sem povedala, pa sta hit popravila pol, Enzo tu sem rekarju pa ne bom, mislim, da bi to mogli njegovi PR-ovci vedeti. Skratka, ker je tako tako na vseh stikah, je čisto vse en masliko, ne. Dajte preveriti, a imate tako nastavljen, da se vaša slika vidi. Ker je zelo zoprn, ker se pojavite takole v feedu, a ne, vidite, pol je pa connect, pol je pa človeček. Ampak to je zaradi nastavitve, ne zaradi tega, da bi bilo kaj, da ne bi imela ta oseba slike. Tako da, če ste že gor, je to nekako nekaj, kar bi mogel v bistvu imeti. Zdaj pa, kar je pa tudi naslednja stvar, je pa, da prvič, da ko napišete eno objavo, da označite pač te relevantne ljudi, seveda mora biti pa tukaj ena taka mera zdravega razuma. To pa, da če se z nekom ne poznate, pa jih označite, zato da bi v bistvu si pridobili s tem popularnost, to se ne dela, ampak je bolj iz tega vidika, da jih označite, zato da se potem v bistvu tudi oni s tem promovirajo oziroma, da poveste referenco v zvezi z njim. No, tukaj bi vam dala primer Mateja Sušca, on je v Ameriki in je prišel na ta naš, kaj je bil doma, na ta naš LinkedIn local dogodek v Kamnik in potem je napisal en tak lep post, kaj vse zvedel, koga in je vse dodal. Matej je imel pred poletjem lani, mislim, da manj kot 200 ljudi, zdaj jih ima pa že več kot tok. Evo, zdaj pa jaz vidim, tukaj meni zvoni, da se počas že približujemo koncu. Bi jaz mogoče sam na hitro povedala še povzetek. Ne bomo še končali, ampak toliko smo rekli, da se označimo tisto eno uro, da imamo. Mava pa mi dvezalo seveda še kar nekaj časa, da lahko pol predebatiramo. Pa tudi sva rekli, da bova pregledali profile. Tako da, kar se tiče LinkedIn bontona, bi jaz povedala tri stvari. Grajenje mreže je ključno, vedno napišemo osebno sporočilo, angažiramo se z vsebinami in vedno se zahvalimo tistim, ki so se angažirali. To je kot en tak conversation, v bistvu urodje za debato. No, zdaj pa jaz bi šla tukaj na dobre prakse, pa predlagam, da vi zdaj rešite, tukaj sva zalo pripravili še zadnjo anketo za danes. Anketa pa govori, da označite vse tiste trditve, ki veljajo za to povezavi z LinkedInom. Pa jaz lahko odgovorim na tole vprašanje. Mateja sprašuje, če ima smisel uporabiti enega izmed projektov za LinkedIn page. Ja, če je ta projekt dolgoročen, da ste delali na njem kar nekaj časa, jaz definitivno bi ga. Boste videli, ljudje kar to tako delajo. Zdaj, LinkedIn je celo dal možnost, tudi da se vi priklopite, ker to včasih ni bilo mogoče, tudi na določeno firmo, ki vas je subkontraktala in napišete, da ste pač, da projektno sodelujete z njimi. Tako da, prej te možnosti so lahko samo zaposleni, a ne, to objavili. Zdaj pa lahko tudi tisti, ki sodelujejo s tem podjetjem. Tako da se da na več načinov. Jasno, še eno vprašanje si prej spustila in sicer koliko hashtagov je priporočljivo za objavo? Ja, to bom pa še zdaj povedala, ampak lahko pa še odgovorim. 3 do 5, pri tem, da ja, ni enega, ampak jaz kar 3 uporabljam. No. Zaradi tega, ker čim je več kot 5, ne bi LinkedIn te takoj ruknil v spammy content. In potem ne boš prišel, bomo zdaj pogledali malo, kako algoritem dela, pa sicer se to skozi spreminja, ne? Ampak ja, pa bomo videli, kako to deluje. Evo, še zadnjih 10 sekund, da glasujete. Evo, jaz bom pa še en požirk kave. In zaključimo. Evo. Aha, to se pravi, kar veliko vas je, pa niste aktivni. Aha.
Ja, kar na LinkedInu je pravzaprav teh številk, ki sem govorila, aktivnih je 25% ljudi, tako da so številke so zelo visoke, aktivnih pa ni toliko. Imamo kar nekaj ljudi, ki imajo 500 plus, vas ima približen 40%. Ja, te, ki imate pod 500 povezav, to bi se rekla, temu jaz že dam malo naziv digitalno mrtvi. Ne? Tako, razen, če ste na začetku karijere, ne, potem se ne pričakuje, da boste imeli takoj. Če ste pa tako 3 do 5, 10, 15 let delovnih izkušenj, pa da imate pod 500 povezav, pa nekaj ni v redu. Ne? Tako, to je recimo moj pogled. Ne? Ja, tole vodenje kontaktov v telefonu, to je kar normalna praksa. Jaz vidim tako večkrat, ko govorimo, sem na tem angleškem, ko smo imeli LinkedInu masterklasu, a ne, smo imeli tudi eno gospo iz Amerike, iz marketinga in ne, mrtvo hladno rekla, da jih ima 7000, a ne. Tako, Slovenci pa nimamo toliko te kulture, a ne, da v bistvu si vodimo kontakte posebej, ne. Ja, kar je pa dobro, lej, 60% skoraj v bistvu dodajajo tudi tiste, ki jih spoznajo na spletu. Ne? To se pravi, da imamo tako ekipo, ki že malo obvlada e-mreženje, ker to imajo ljudje načelno kar težavo, ne? Da dodajajo ljudi, ki jih ne poznajo. Evo, super, redno komentiram, objavljam sebine, sledim ključnikom, super, super. Evo, nač, gremo zdaj še do konca, malo pogledati v bistvu ta zadnji del. Zdaj zelo, zelo v globine ne bomo mogli iti, ker nas čas preganja, ampak jaz upam, da boste vsaj ta pregled odnesli, pa se pa lahko posamezno stvar tudi bolj poglobite, ker boste vedeli, iz kjer pa področja. Skratka, zadnjič smo govorili o tem nultem koraku, za koga, zakaj to delamo, ne? Danes smo se pa pogovarjali predvsem o grajenju profesionalne znamke, z vidika vsebine, mreže pa kredibilnosti. A ne? In zdaj bi si jaz za te dobre prakse pogledala, v bistvu zalo sva rezultate že pogledala. A ne? Ista stvar, ki sem jaz tam na uni skici narisala, je v bistvu tudi tukaj. To je pristajalna stran od LinkedIn Sales Navigatorja. To je nekaj, ki mogoče zdaj v tej fazi ne rabite, mogoče pa boste kdaj rabili, sploh, če boste delali vertikalne trge pa tujino, a ne? Recimo ta razvoj poslovanja. Ampak zelo zanimivo je, da ta sales navigator, ki vam ga hoče prodati, so v bistvu naredili, to bi bil ta inženiring kot marketing, a ne? Pot, da imajo tukaj eno tako orodje in vi lahko v bistvu date svoj LinkedIn profil noter in vam to zmele in boste videli, koliko imate ta social selling indeks. Ne? To je v bistvu nekaj, kar sem v bistvu povedala s temi kvadratki, da v bistvu poiščete te ljudi, raziščete svojo profesionalno znamko, angažirate se z vsebinami in pa gradite seveda te zvede. Tako da me prav zanima, dajte mogoče objaviti pol v teh, na tem našem LinkedInu ali pa tudi v chatu, če vam ne bo naroden, mi da bomo dale povezavo. Jaz vam tako, največ sem imela 83, kadarkoli, to se pravi, če imate tam med 60 pa 80, je to zelo dobro, zato ker za več, da bi pa imeli, bi mogli pa pravzaprav kupiti sales navigatora. Ne? Tako da nikoli ne boste imeli čisto 100%, če nimate tega orodja, ampak boste mečkaj videli, kje imate balukno, kje nimate, kje se nahajate v primerjavi z ostalimi iz vaše industrije. Ne? Ves pa to potem na industrijo, a ne, poveže. No, druga zadeva za konce pa ta še, a ne, kako z angažiranjem pomagamo kolegom ali pa organizaciji. Recimo v tem primeru CZK-ju, a ne, ko bo Zala naredila še naslednji post, da bo naslednja e-delavnica z ne vem kom, a ne, pa če ste bili zdaj bil na tej delavnici, se boste naslednjič angažirali, pa boste ne samo lajkali, ne, ker to je sam ena točka, ampak boste kaj pokomentirali, pa boste rekli, ta kreativni pospeševalnik je pa res cool, ali pa ne zdaj, da boš ne neki na fejka, ne, ampak zato, ko boste res to mislili. Ne. Skratka, to je zelo pomembno, da vemo, kako se ustvarja vrednost, zato, ker če boste vi imeli pravo mrežo, ko vam bo ustrezno komentirala na vaše objave, se bodo vaše objave razširile. Če pa ne boste, se pa vaše objave ne bojo šle pa nikamor, bojo pa ostale tam v feedu. Zdaj, tako ne bi, malo se zdaj že spremenila, ampak načelno tako ne bi v bistvu deloval ta LinkedIn algoritem.
gre po enih stopnjah, v bistvu kako se vaša objava razširi. LinkedIn mogoče pred enim letom še ni bil toliko zasičen, zdaj se mi zdi pa, kaj je ta COVID, da je pa kar zelo velik trenutno objavno, bomo videli, kaj bo čez, kaj se bo to nehal. Vsekakor pa velja v bistvu to zelo pomembno pravilo, da mora biti 80% vsebin takšne objave, ki dodajo vrednost, 20% pa je namenjeno eni samo promociji produktov pa te družabne prodaje. Družabne prodaje, mislim, no, mi smo bili pa tam, delali smo pa. Zdaj, kaj so to vsebine, ki kreirajo vrednost? Lahko so to vsebine, odvisno od vaše publike. Lahko bi delali pač videoklipe, pa bi zabavali ljudi. Vsebine, ki kreirajo vrednost, so lahko izobraževalne, lahko rešujejo problem, lahko je en povzetek v točkah, lahko so pa to čisto ene teme, ki se nanašajo na posameznike. Ne? Tudi ne glede na to, da prodajamo, kaj lahko B2B, kot smo rekli podjetjem, vedno v teh podjetjih so posamezniki. Jaz sem dala tukaj en primer, v bistvu, ko sem bila na tem dogodku, ki je bila knjiga v slovenščino prevedena z navdihom, ker sem bila prej v produktnem vodenju in sem pač to napisala in se je kar veliko ljudi v bistvu odzvali, ker so to knjigo pravzaprav prebrali in jim bilo všeč, da sem jaz naredila en svoj povzetek, kakšno predavanje imel Marty Kagan na to temo, ker se pač mene mogoče drugače taknil, kot kakšnih drugih ljudi. In to je bilo očitno vrednost za ene ljudi, ki delajo v produktnem vodenju. Kaj pa vrednost za te ljudi, ki jih vi nagovarjate, to boste pa mogli pogruntati sami. Ne, vidite, da sem dala tri hashtage, skratka, vsebine bi mogli ustvarjati, ki vam bi vaši te stranke rekle, a ne, joj, hvala, ne, na konc, ki bi ta, ne vem, vaša objavo prebrala, ki ste nekaj pametnega delili, ali pa, ki ste nekaj tako povzeli, da ni bilo treba celega članka brati. Vedno imejte to v glavi, kako boste ustvarjali v bistvu vrednost. Zdaj, tle se na koncu imam pa primer, nisem zdaj imenovala tega kolega, ki me je zadnjič vprašal, tako da ne se javi v chat, če želi, da ga imenujem, a je LinkedIn za slikarja ali ne, ampak glejte to kot primer, da je to lahko vprašanje za katerkoli poklic ali pa katerkoli posel in kako v bistvu pristopati ali pa kako razmišljati o tem. Zdaj, slikari, to so rekli zalo, da moramo pokomentirati, niso čisto v te CZK, ta fine art, ne, ni v teh v te CZK platformi, so pa te pol te multimedijske ali pa vsebine, ampak prav slikanje kot fine art pa ne. Ne. Ampak nima veze, meni se zdi super primer, zaradi tega, ker točen vidite, kaj greste zdaj, če greste raziskovati, jaz sem prva zasledila tole Noemi Safir in to mi je bilo zelo zanimivo, ona je bila prej MBA ima narejen in ni, ne vem pol, kako je prešaltala iz enega biznisa, zgleda, da je imela že zgrajeno mrežo, pač v slikanje. Ne? In zdaj pač slika in pa objavlja tam, ki ima vse razstave. In ima eno ogromno mrežo in vedno veliko odzivov, kakšno. Ona napiše, aha, to sliko smo prodali, pa tja, pa tja, pa pokaže sliko. Tako se mi je zdel tak zanimiv pristop. In pa sem večkrat pogledala, zdaj ne ocenjujem umetnosti, bolj gledamo z vidika, a je tukaj traction, to se pravi, a je oprijem na LinkedInu za kakšne čist bizarne zadeve, ne vem, a ste privatni detektiv ali pa kaj tazga. No, tle imate pa kar pol ene par primerov različnih, če jih boste pol pogledali, ki so se mogoče zelo sprofilirali. Ena, tle le dela ta letanja, ne vem, meni se je zdel zelo zanimiv. Samo riše Porsche avtomobile za lastnike Porsche. Po mojem mora biti to dober biznis in normalno po vsej verjetnosti so te ljudje tudi na LinkedInu, zato je ona gora. Zdaj, pol so pa še mogoče tukaj teli primeri, ne, ki imajo, ne vem, več kot 30 tisoč povezav. Zdaj, ne spuščam se v umetniška dela, ampak kot je razvidno iz vseh teh objav, v bistvu, imajo en traction, ljudje se angažirajo z vsebinami. Zdaj, kako to konvertira, koliko je nakupov zaradi tega, ali je to dobro zato, ko so opazni in pač so ti ljudje gor, ne vem. Nisem še vprašala Tamare, Tamara je šla, ker sem jo zanjčo imela šele pred kratkim na LinkedIn, ampak tle si morate eno svojo hipotezo ustvariti. Recimo, jaz bi rekla, če so te, ki so galeristi gora, ne, ali pa mogoče je velika verjetnost potem, da bi to lahko rezultiralo, v bistvu, da bi s tem se tudi promovirali. In da to, če bi naredili na ustrezen način,
ne bi bilo tist preveč pušija, ne, kako, da bi spadali kaponte rosa. Tako da, tle je bolj, da treba je pogledati, no, in kar sem se jaz recimo, zdaj moj nasvet, ali slikarstvo, jel, ne, treba je mečkaniti v te skupine, ne, vidim, Tamara je v teh skupinah, in pogledati, a so, kdo so te ljudje, kdo objavlja, tle boste videli v bistvu 24 tisoč, pa 31 tisoč ljudi v drugi skupini, ja, tle mislim, da bi lahko najdeli ene pač te lookalike, ne, ki so podobni in videli, kakšno strategijo imajo oni, in bi potem videla, bi to v bistvu zadevo strezala, ne. Vse to, kako sem pa do teh skupin prišla, je pa, da ko sem pogledala, kje so te ljudje v katerih zadevah, ne, potem v bistvu vidiš, da so v teh skupinah, ne. Tako v bistvu prideš. In isti princip velja za katerokoli industrijo. To se pravi, karkoli si boste zbrali, ne. Fino je pa gledati te stvari globalno, ker mogoče ta trend v Sloveniji še ni. Recimo v Ameriki so že vsi te real estate, ne, to se pravi, bo posredniki za nepremičnine, to je zelo, LinkedIn je zelo popularen, so gor, v Sloveniji pa recimo zaenkrat. Nekateri ja, ampak večina pa še ne. Ampak pa se to kar čez noč v bistvu spremenilo. Skratka, še nikoli nismo imeli takšne priložnosti, da se povežemo z isto mislečimi ljudmi iz celega sveta, in zanimivimi ljudmi, ne vem seveda, kakšen je vaš namen na LinkedInu, boste pa malo delili. Jaz upam, da sem vam uspela v teh treh sklopih prikazati, koliko je ta profesionalne znamke zanimiva stvar in kako je to tudi za vsakega človeka eno tako izkušnja, ne nova izkušnja, ker moraš se veliko stvari vprašati vse. Delovni zvezek sem videla, je bilo prav tam eno vprašanje, je kar povezava na spletnih straneh od SZK-ja, ga lahko dobite in rešite tudi tiste stvari za nazaj. In jaz upam, da vam je ta pogled v bistvu na LinkedIn osvežil mogoče tudi kakšne stvari iz drugega kota. Tle bi za konče povedala, to je ena tako zanimivost. Jaz sem imela najprej, ker se zelo težko so te prevodi, ne, v slovenščini, pač iščemo ustrezne izraze, in jaz sem naredila, ker pač delam te delavnice, kot eno tako odkljuknico in sem to pač hotla ljudem dati, zato da bojo razumeli, kaj vse morajo oni odkljukati, pokriti, zato da bo ta zadeva na LinkedInu vlekla ali da bo delovala, ne. In sem to najprej prevedla, da je to kopa, ne. Pa so mi pa računalničari povedali, da se to prevaja stek. Skratka, tako kot cegli, ki so zloženi, no. In sem tle za koncem hotla pokazati v bistvu te moje zložene cegle. Tako da mi smo se zdaj v teh treh delavnicah, ki smo jih naredila, ne, skoncentrirali predvsem na zakaj, ne. V bistvu naloga je bila, da bi pogruntali zakaj. Danes sem vam pa jaz tako zelo na hitro povedala pa kaj. Kaj bi mogli, to bi mogli, to bi mogli, to bi mogli, ne. Zdaj, kar pa v bistvu pa delamo na teh šesttedenskih, ne, delavnicah po eno uro ali pa po 90 minut, je pa, da v bistvu se pa delamo kako, ker sem nekako ugotovila, da eni ljudje sicer vse sami preštudirajo, pa tudi napišajo, eni ljudje rabijo pa več spodbude in vas z veseljem vabim in tako, kot sem na ta prvem tečaju naredila, vam bom tudi zdaj dala to posebno ponudbo, kar v LinkedIn skupino, da tisti, ki ste freelanceri ali pa, ki imate majhne firme, pač, ki ne delate tam za ene korporacije, da vam z veseljem dam 20% popusta, ker začnem nasleden tečaj predvidoma v maj, juni, termine sem že razpisala, tako ne bi bili konc pred začetkom poletja, tako da upam, da sicer, da bomo imeli kakšne počitance in vas čaka ta ponudba. Tam noter si lahko ogledate in če mi danes v bistvu do konca dneva ali na LinkedIn ali na mail odgovorite, imate ta popust in vam bom poslala vse podrobnosti. Tako da to je to iz moje strani. Mogoče bi še enkrat povedala, mreženje je zelo pomembno in za vse tiste, ki se nismo še povezali, dajte se povezati, ne vam biti neroden zdaj, a ne. Tle bi vas pa tudi povabila, če hočete malo premetati kakšne ideje, to ni zdaj tista AMA, ne, ask me anything zadeva, ampak je bolj
ob petkih z Markom Javornikom, mojim bivšim sodelovcem, ki sem ga povabila, da je bil gost na prvem LinkedIn Local dogodku. Čisto sva začela tako organizirati e-kavo in karantena in se dobimo na kavi ali pa kakšni drugi pijači in malo predebatiramo različne trende, kaj smo se naučili iz enega v drug teden in kar tako hiter napredujemo. Tako da zelo vabljen je to na mojem LinkedIn profilu, imate povezavo, samo v Zoom se vključite in ste z nami ob petkih. Tako da zdaj sem pa jaz tukaj še za vsa vprašanja, da odgovorim. Ja, tukaj bi jaz tudi rekla, če ima kdo še kakšno bolj kompleksno vprašanje, ki ne bi glih vsega pisal, lahko tudi pove, pa ga vklopimo za teh par sekund, par minut, kakorkoli že. Drugač pa bo tudi ta naša skupina na LinkedInu še odprta, če imate kakršnokoli vprašanje, sam napište, jasno bo vedno tam. Jaz bom potem tudi naprej objavljala, kaj bojo naše naslednje delavnice v sklopu kreativnega pospeševalnika, če vas bo zanimalo, da se priključite. Evo, zdaj pa neko vprašanje. Aha, organizacija ima LinkedIn profil, ki se mu reče LinkedIn Pages. Ne? In zdaj ta organizacija je lahko neprofitna, lahko je to one-man band, a ne? Lahko pa naredite tudi tako, da je ta organizacija hub. A ne? Recimo, Zala bi se lahko odločila, da bi poleg tega, da je, če bi to bilo zdaj že sfuram, pa še ni, a ne? Poleg CZK-ja, a ne, te centra za kreativnost, v bistvu mogoče lahko naredila tudi svojo stran za kreativni pospeševalnik. Lahko bi bilo to pod stran. Skratka, tukaj je več različnih stvari, je lahko kar kompliciran, zakaj pa, kako pa to narediti, tako da mogoče, če imate čisto konkretno vprašanje za te LinkedIn strani, kaj rabite, se potem iz tega vidi. Zato, ker na ene strani se lahko potem zaposleni ali pa kdorkoli prpne, a ne? Na druge se pa ne more in na podlagi tega se pol odločiš, kaj boš naredil. Tako bom rekla, LinkedIn še nima toliko dobro razdelanih teh uporabnih primerov za tiste primere, ki v bistvu imamo mi kot en community. Oni so to urinili v grupe, ampak to ni bilo mogoče tako učinkovito za določene stvari. Tako recimo za CZK Zalo sva razmišljali, da zdaj se bomo v bistvu vsi mentori tudi na CZK prekonektala, ne? Da boste tudi vse mentori videli, pa bo to potem bolj tako kot ta PMI platforma delovala, če mogoče kdo ve, kaj je ta PMI, to je za ta Project Management Institute, ki ima po celem svetu v bistvu take volonterske filijale. In tam noter definitivno, če pogledate, ni zaposlenih 20 tisoč ljudi, ne? Na krovni organizacijah je samo 10, ampak veliko ljudi je pa gor prekonektanih. Ja, bom tako rekla, ne? V Sloveniji te trendi z LinkedInom so v določenih industrijah prisotni, niso pa prisotni še na vseh področjih. Zdaj, vedno si lahko pač sami nekaj na novo lote, ne. Bolje vprašanje, a je ta vaša publika, a je gor ali ne? Jaz recimo zdaj glih delam skupaj z ministrstvom za javno upravo, ki bo organizirala en virtualni dogodek, da bomo odprli prav stran za inicijativo za odprte podatke, ne. Čist stand-alone, zaradi tega, ker bi želeli, da se ljudje, ki se s tem asocirajo, povežejo s tem. In tukaj je lahko podobna zadeva. Ne? Tako da, tle je samo vprašanje to širše, ne? Vaših publik, to, ko smo delali na drugi vaji, če se spomnite, in da se odločite, na katerih družbenih omrežjih boste in kje se nahajajo te vaše publike. Mogoče jih na LinkedInu ni, lahko pa, da so, pa sploh niste vedeli, da bi jih lahko tako dobro izkoristili. Zdaj tukajle, skratka, vsekakor svetujem, ne, to je vprašanje, da nekdo tako kot Monika, ne, nekdo, ki je tudi, ki je v solo poslu, da ima tudi poslovni page, in tukaj lahko pridete, ne rabite imeti registrirane firme, da to odprete. Tako da je mogoče malo lažji v tem primeru to naresno. Zaenkrat LinkedIn še ni dejal tako omejitev, bomo pa videli, kaj bo. Ampak ja, jaz v vsakem primeru bi si gradila še osebno stran na LinkedInu,
ki jih rečemo ta LinkedIn pages. Ne. Včasih je bilo to mišljeno samo za korporacije, zdaj pa je to vrata že, da imajo pač tudi mehni podjetniki ali pa te solo podjetniki svojo stran. Zato, ker je publika lahko čist drugačna. Ne. Nekdo, ki vam bo sledil na osebni znamki, čisto ene druge vsebine pričakuje, kot jih boste pa videli tam, ki pa je v bistvu poslovni del, ne. Lahko zelo različno. Evo, Zala, sem še kakšno vprašanje spustila. A ja, midve Zala so drugače imeli predlog, sicer zdaj smo kar malo pozni, ne. Ampak mogoče, če bi kdo želel, mu lahko malo prekomentiram profil. Če bi kdo hotel deliti profil, pa da malo pokomentiramo. In to bi bilo lahko tudi, da bi se kdo drug lahko iz tega naučil. A ne? Tako da, jasno, če je ta, kaj je predlog za prvi korak? Aha, za prvi korak na LinkedInu ali za prvi korak za znamko? To mogoče raba malo podnapisal. Ja, to je vprašala Alja. Aha, mislim, za LinkedIn je vsekakor, da si vsaj minimalno pošlihtaš ta profil in začneš dodajati ljudi, da prideš na 500 ustrezne ljudi. Ne? Vmes pa pač pol si gradiš nazaj delovne izkušnje ali pa dodajaš. Skratka, z vsemi, ki si jih spoznal v preteklih desetletjih, se povežaš in jih poskušaš najdeti na LinkedInu. Če nisi bil na LinkedInu prej. Ne? To je ta prvi korak. Drugi je pa, da poskušaš pa v bistvu ta dokazila zbrati in pa, da ljudje pač, da ti dajo priporočila, ne? Če si v poslu, da bi rabo mi priporočila strankami. Vse, če nisem kaj, dejte kar vse. Klele se nam je Urška Kranjce nam je javila, da je lahko pokomentiramo profil. Evo, bravo Urška, jaz bom zdaj šla kar tukaj le gor. Kar dejte še vprašati, vmes pa bomo pogledali, če je slučajno. Evo, Urška Kranjc, aha, zdaj pa moram kar dajš LinkedIn napisati. Mogoče jasno, kar pošeraj screen, da vidimo. Ja, evo, takoj, moram samo presvičati, takoj bom to naredila. Evo, bom, mislim, da moram stop share, a ne? Pa še enkrat. Pa še enkrat share. Desktop, share. Evo, Urška Kranjc. Urška, si ta prava Urška. Da ne bomo narobne gledali. Je prava. Okay. Urška, kakor vidim, je v design biznisu. Ne, na hitar. Bom tako rekla, ne, čist na prvo žogo, ne, če pač prideš, ja, zanimivi te sloni, sam ne bi znala čist povezati. Ne vem, če si najboljši izkoristila tale, kako se reče, real estate oglaševalski. Tle se mi zdi pomembno, no, da malo več poveš tale about, nisi je treba izkoristiti. In pa tudi digital operations and communications, a delaš za stranke, kaj točno delaš za stranke, kaj je ta tvoja dodana vrednost. In pa te featured, ne, super diploma, ampak po moje bi moglo tukaj še malo več ljudi. Manjka ti definitivno portfolio, če si v tem biznisu, ne. Skratka, zakaj bi te nekdo naročil, ne. Aha, Urška, se nam bo pridružila. Da lahko kaj poveš. Ja, in pa tole je zelo dobro zgrajen, graphic design, web design. In pa zdaj, če freelancaš, ne, če si self-employed, je fajn v bistvu, da dobiš ene reference strank, ki imajo močno LinkedIn mrežo in da ti ustrezno napišejo ta priporočila, ker pol bojo nekako digitalno ljudje jamčali zate. A ne? Tako da, ja, tle le bi jaz rekla, no, tukaj le na te prvi, kakor se to reče, top kart, ne, bi se dal še kar veliko narediti. Zdaj, aha, tukaj imaš zdaj company web page, resolucija, aha, je pa tole, to se štima. A to je tvoja stran, Urška, ta resolucija.si? Ja, to je moja stran, ja. Aha, v redu. No, pa tukaj, ne, ko si to naredila,
v redu, super. Jaz drugač folku, če delajo kaj stojino, pa to kar odsvetujem, da te SP-je pišejo, ne, ker to sam Slovenci vemo, kaj je to, ne. Koliko, če te poguglajo, si pa v unem imeniku, pa si pa tam vidijo, kakšno strukturo imaš. V bistvu je pa to za biznis irelevantno. Pač self-employed je pomembno, ja. Ta forma, pa jaz bi rekla, niti ne. Tako da, ja, le, kle, jaz mislim, da imaš v bistvu, kle, imaš veliko domače naloge, ker si moraš to malo bolj nališpati, no, celo zadevo. Sploh, če si v tem grafičnem biznisu, a ne, mora to res malo več, lahko bi si naredila kot en tak mini showreel tukaj pod featured, ne, da se vidi, kakšne projekte delaš, ne. Tako da, a imaš še kaj drugi, aha, mogoče, dajmo spletno stran pogledati, mogoče kaj... Spletna stran je še izdelave, tako da ne jo klikati. Ja, tako smo, in progres. No, no, ampak ja, lej, super, zdaj si v bistvu na začetku si postavila. Jaz bi tole zelo izkoristila, no, tale real estate, nisem čest prepričana sloni, pa to, razen če imaš logo sloni, da bi to vrgali, no. Ampak tako, dajte to vedno, ko se te profili, ki jih gledate, a ne, to mora biti zelo na prvo žogo, ne, se ne rečem, da je moj, bi se dal tudi marsikaj popraviti, ne, ampak mora biti na prvo žogo ta, kaj ponujaš, ne, in če ni na prvo žogo točen, kaj ponujaš, in to ste steri z enimi ljudmi, ki jih pač mogoče, nekaj jih osebno poznaš, s prijatelji od prijatelja, pa vpraši, a je jasno, pa ti bojo ljudje zelo iskreno povedali, a je jasno ali ni jasno, ne. Tako da jaz tukaj čist ne bi, tle ne bi čist razumela, zakaj bi te najela. A si dizajner za fizične stvari, za print, a delaš digitalne oglase, ne, ali že delaš, ne vem, kaj imaš ta garaž, digitalni marketing, čist eno tretje, ali si pa digital marketer. Preveč vsega delam, zato pa so sloni. A ja, zato slon, v redu. Ja, mogoče je to ful pomemben, da se odločaš, da se boš pozicionirala za eno stvar, a ne, to, ko smo govorili, za ta minimum viable, tudi če delaš multipraktik vse, a ne, ampak da se pa tle odločaš bolj za omejen obseg in bo potem tako lažje. Ali pa, da čez eno zgodbo, če si boš pogledala profil od Rozi, da probaš čez eno zgodbo eno skupni imenovalc napisati, a ne, kaj ponuješ. Tako da tle mislim, da imaš ta del, mogoče ne sem toliko optimizirati profil, ampak nagruntati pa tisto točko dve, o kateri mi nismo zdaj nič govorili. To je pa, kaj je tvoja ponudba, a ne? Kaj je tvoja storitev oziroma ponudba? Tako na hiter, no? Razen, če imaš ti zdaj še kakšno vprašanje, kle uživo, pa nam ga lahko zala zastavaš. Ne, je kar hvala lepa za vse komentarje. Predvsem sem preveč mogoče malo skromno zastavila ta about. Ja, to mislim, to je treba izkoristiti, ne, in najlažje je to tako, kakor sem rekla, ne, da poiščete to, kar jaz tudi na tem ustrajam, na tem LinkedIn masterklasu, sicer ljudem je to kar naporno, ampak da poiščete ljudi, ki delajo podoben posel, ki vi, in pa se veliko lažje lahko izraziš, ki vidiš, aha, on je to napisal, jaz to ne znam, on je to napisal, jaz to ne znam, ne, ker grafičnih dizajnerjev je veliko vrst, ne, to ni glih en tak poklic, ki bi rekel, da je sam ena stvar, ne, eni so bolj za packaging, eni so bolj za print, eni so bolj za digital, eni delajo sam digital, pa ne delajo nič, eni delajo digital pa UX, pa vse je še zraven, tako da tle je treba kar, ja, pa ne biti skromni. Ja, pa predvsem, ja, to veliko se hvaliti. Pa ne v napačnem, ampak problem je, da kar se dogaja v Sloveniji, da v bistvu, ali pa tudi po svetu, a ne, tisti ljudje, ki se znajo dobro hvaliti, sploh prebijajo let, ne, in oni mogoče, ki se ne hvalijo dovolj dobro, ker smo tako vzgojeni tukaj po Avstro-Ogrsko, sploh zraven ne pride, sploh vas ne bo nihče vprašal, ne. Tako da ta about, tukaj se morate pohvaliti, ne, kaj so te glavni dosežki, ne, skratka, to mora vse noter pisati. Tako da to je to, ja, na hiter. A se je še kdo javil? Zdaj sem si jaz... Ja, še. Čet zaprla, čakaj, da najdem, ki imamo. Imamo Mateja Ficko, je za Mitja Ficko profil, bom jaz tudi postil. A je Mitja Ficko? Mitja ali Mateja? Mitja Ficko je profil. Evo, gledam. Lahko sama pove.
Aha, dobro, ja, ja, ja. Evo, tukaj pogledam. Ja, to je pa Mitja me že kontaktiral, pa nisem vedela zdaj. Ja, ne, živjo se slišimo? Živjo. Aha, žena tukaj. Ja, v redu, ja. delegiral. Ja. No, nisem vedela, kaj, a je lahko javno ali ne, tako da jaz veselim. Hvala, hvala, ja. Vprašanje Mitje je bilo, a ne, to, kar sem že malo odgovorila v bistvu v zvezi s slikarji, drugo je bilo pa to, a bi on dal gor vse to docent mak, akademski slikar, jadi, jadi, ne, po drugi strani, ali bo to too much, ne. Zdaj, tle je zdaj vprašanje, ki ga je treba najprej odgovoriti, ne, to je tam v delovnem zvezku, koga on nagovarja na LinkedInu, ne, a nagovarja potencialne stranke, ki v bistvu, da bi spoznale pač njegovo delo, a ne, kaj dela. In tam je kar ene par dobrih primerov, če se bo članil tisti dve grupi, jaz mislim, da od 40.000 ljudi bo najdel ene par takih pravih, ki bojo njemu imponirali, ali pa da so na tem, da ni ta, bom rekla, liga profesionalnih amaterjev, ne, ali kakorkol, pač, ampak tle je pa bolj vprašanje, a se on želi, mogoče pa na drugi strani, ne vem, zdaj, ki ga ne moramo vprašati, ne, pa povezati z ljudmi, ki so v tem akademskem svetu, tako kot on. Potem v tem primeru, a ne, bi pa bilo fajn, da ima vse te docent nazive, ne. Tako da tle je vprašanje, koga bo on primarno tukaj na te, kot publiko, a ne, naslovil na tem, na tej platformi, a ne. Ker če se povezuje bolj iz tega profesure, a ne, pol je po moje fajn, da ima nazive. Če se povezuje pa, tako je pa to samo preko slika, ne, pa to mogoče bolj irelevantno. Ker smo, ja, tako sem razmišljala v bistvu, da mogoče malo večjo kredibilnost, čist tako pri ljudeh, a veš, ki že takoj ve, ko prebere, da je akademski slikar, pač že ve, za kva se gre, no, čeprav se po slike tudi vidi, no, ampak. Ja, jaz mislim, da to imamo malo, no, če sem lahko, uh-huh, malo kar spremljam te stvari. Ja, ja. V Sloveniji to zelo tako veliko famo, da akademija reče, če si pa akademijo končal, pa si pa več vreden, kot vsi ostali. Ja, ne vem, če res, ne, to je, v bistvu kupci določajo, ali pa trg, na žalost, ne, a si ti bun umetnik, ki te podprejo ali ne, in a si akademski ali nisi akademski, jaz tukaj mislim, da je tle v tem primeru ni to relevantno, ne. Zdaj pa, če si pa ti kot profesor pa vse to, to je pa zdaj kot mnenjski vodja iz tega področja, če se pa tako pozicioniraš, pol pa je relevantno. Tako da tle je zdaj zelo vprašanje, a je to nekaj, kar bo odvrnil ljudi, ker ne vem, jaz mislim, enim Američanom to ni tako pomemben, ne, bi se upala imeti hipotezo, ne, v Sloveniji je to ta fama, ne, v Ameriki je, če te pač kupujejo in če si cenjen, ni pomemben, da si končal akademijo ali ne, slikar si pač, če si se uspel uveljaviti na trgu. Ja, se strinjam tule, ja. Ne, tako da, tle se mi zdi, da je mogoče ta fama, ker vse je podobna zadeva imamo mi s filmom, ne, ali pa v Sloveniji isto, ne, kaj v, ne, s filmom lahko naredi pač kdorkoli, ne rab za to hodati, je pa res, kakšni imajo večje presežke, ki so naredili na akademijo, kakšni pa ne, to še ne pomeni, to je tako, ki bi rekel, aha, zdaj pa on software engineering študiral, zdaj bo pa on ful dober, ne vem, programer, ne, Bill Gates nikoli ni končal tam MBA-ja, je, raj flopnil, ni šola, pa je šel firmo delati, ne. Ni enega pravila, no. Jaz mislim, da se gre tukaj, če gledamo z vidika kredibilnosti, ne, če si ustvarjaš kredibilnost vizualno, ne, je po moje boljš, da si vse te akolade daš dol, ne, ali pa postiš v bistvu, da si profesor, ne, se lahko tukaj brez nazivov pove, kaj vse delaš, ne, da si pač to, pa to, pol si pa še v bistvu profesor, ne. Pa se to klele napiše v tale podznak. Ne vem, se pravim, to je za presodat, no. A boš kupil eno tako sliko zato, ker ti je všeč, ali boš kupil zato, ker je nekdo narisal, ker ima doktorat? Valjda je jasen odgovor, le. Ja, tako. Ne, zdaj pa, kar se tiče pa te hipoteze, ne, a je LinkedIn omrežje za biti gor, če si pač, ne vem, v tem fine arts, ali kako se reče,
Ja, jaz bi rekla, da bi probala, ne? Vsaj probala bi, ker glede na to, da je tam mene 60 tisoč folka se svalka iz tega biznisa, ne? Nekaj se mora dogajati, ne? Če, če ima una 30 tisoč sledilcev. Ne? Ali mislim, ne, več kot 30 tisoč ima že ljudi, to se pravi, ne more sprejemati novih. Ne? Tako da, ne vem pa, nisem še za nobenega to pomagala ali pa delala, zgradila, ampak tako, ker spremljam, ne? Zadeve očitno nekaj delujejo. Ne? Seveda, ker tle so ljudje, ki imajo pač denar, da bi to kupili. Ne? In tle se mi zdi ta primerjava s tisto, ne spuščam se zdaj v umetniško vrednost tistih Porsche kreacij, ne? Ampak tam se zelo lepo vidne, pač ta audience, ki si je kupil Porsche in bi imel portret od svojega avtomobila, ne? Porsche, ne? Od une bejbe, ne? Ja, očitno je na LinkedInu, ne? Ker ne to zgleda ful vleče, ne? Ta, te objave. Tako da na ta način je treba razmišljati. No? Vsekakor se mi pa zdi, za katerokoli vizualno umetnost, ne, te kreativce, ni to edina platforma, jaz ne bi tukaj začela, ne? Tako kot, če razumem, vaš mož ima in Instagrama, ne, in svoje spletno stran. Ampak je pa to ta zadeva, ki bi pa lahko v bistvu ga do enega novega segmenta strank mogoče pripeljala. Ne? Pa pri tem v bistvu, da je treba, ne vem, pol biti malo v navezi, kje so te tudi kakšne zanč sem bila zeno, je bila pri mene tečajo tudi ena kolegica, ki se tudi s tem ukvarja, ne, in je bila tudi na temu Art Basel, ne, pa smo rekla, lahko nobenega ni na LinkedInu, pa smo šli pa čačkat, pa smo jih ene par najdeli, ki so pa celo postali nekaj po tem hashtagu. Tako da jaz bi probala, no. Sploh nekaj se mi zdi, ki je tako nekonvencionalno, ne vem, pa če naslavljaš te publike, da bi mogoče pa znali se zgoditi, da bi pa bilo v povezavi. Je pa to vedno ena kombinacija stvari. Ne? Prvič ti mora biti slika všeč, to je zelo osebno. Je pa zagrajenje kontaktov in kle definitivno te punce, ki sem pokazala, ne? Tudi kako razstave najavljajo ali pa kako ka eno delo prodajo, kako naredijo hype, ne? To se je prodalo tja. Je kar veliko angažiranja s temi objavami. A je še mogoče kakšno vprašanje? Da. Še dve. Pa tole je treba malo bolj v osebno noto spraviti, a ne? Tale del, ta bio, a ne? Da je tako res osebni nagovor. No? Tukaj bi jo še malo delala, a ne? Kljub temu, da je to vizualno, a ne? Ki se izražaš. Ker je to, ne glede na vse, je to naš največji bio, a ne? Na spletu, kar ga imamo lahko. Zala, vprosti, nisem te slišala, kaj si rekla? Da sta se še dve javili, če povedamo. Ja, ajde, dejmo, ne, bomo izkoristili. Evo, ste jaz pa, če boste še imeli karkoli, dejte kar tudi v uni grupi, ker namen tega je, da se vsi pač učimo, ne, od vseh, ne. Drugač pa, ja, tole je že kar fajn, malo je treba še zbildati, no? Predvsem pa to, ja, kakor smo rekli, to bolj osebno noto, pa tole je treba speglati. Saj, vsi tisti primeri, ko so tam navedeni, če jih pogledate, ne glede na, ne govorim o vsebini, ne? Ampak o tehniki, pa boste videli, tista Naomi sploh, ne? Tista iz Izraela, tista ima, se mi zdi, dober pristop. No? Evo, poanta je, da sledite tem, ki so iz iste industrije, ki delajo iste stvari, ki vi, a ne? Kjer ga bomo pogledali? Ja, kar vtipkam tukaj, ali? Kar vtipkaj Maja Ogrizek. Jaz jo bom pa tudi priklopila. Dobro. Je še jedna. Evo. Maja Ogrizek. Evo. Ma, nekaj. Kratka, če jaz prav razumem, Maja je v content marketingu, ali ne, bo kar več, creative communication specialist and copywriter. Ok, content, aha, storytelling, Ja, tole se mi zdi kar jasno. Tale problem solver, no, v temule se mi zdi, da je useless. Valjda, da moraš reševati probleme, če delaš s strankami. Tukaj bi jaz si naredila zelo bolj tak prodajni pič, ne? Ker je čist jasno, v bistvu, kaj delaš. Zdaj, mogoče klepor vseh še ni, zdaj vidim, ne, vsi še nimate tistega show reela, zdaj, da bi se vam pod tem about to, ampak te določene stvari lahko prkneš tudi pod about, ne vem, če si vedela, Maja. Tako da lahko tudi tukaj le prpneš, to se pravi, da daš nekaj iz odspodi gora. Ne? Se mi zdi, da bi pasale stvari na prvo stran.
Skratka, to je super odstavek. Za začetek bi bilo pa treba to še malo razširiti. Tako 2000 znakov imaš na voljo. A je to, to ni tvoja slika, ne? To si ti dala sam pač kakor eno idejo. Ali je tvoj dizajn? Zdaj ne imajo, še nisva dobile čist noter. Ja, nima mikrofona, pravi. Je njena. Aha, je, pa super. No, mogoče je to treba nekako, ja, zdaj bi, da bom jaz ugledala zdaj v miš čet. Ja, bi trajala zraven, spoh ni panike. Ja, vidim, ja, telefonsko številko imaš, to je super, imaš ukrajšen profil. Ja, vidim, da si me že dodala, v redu bom potrdila. Skratka, a vidite zdaj, kaj sem naredila, če vidite na skrinu, ko sem potrdila Majo, kaj se zgodi, če imate kot firma odprt, ne? Pol me avtomatsko v bistvu pros, da začnem slediti tudi njeni firmi. A ste videli zdaj le to? Ja, jaz sem jo dodala in zdaj mi reče LinkedIn. Dej, Maja works at Clicker kreativne rešitve. Follow Clicker. In zdaj skliknem sem. A vidite, kako to dela? Kako si gradite? Ne? Ja? Sam Clicker na žalost nima naš objavljen. Ne? Ampak za tisto firmo, ko to dela, zdaj enkrat. Tako te v bistvu povapa, ne? Zdaj bom jaz pogledala chat, ja? Če je Maja nam še kaj napisala. Ja, v bistvu, tole, kar se tiče Maja, tele zadeve imaš zelo lepo, se pravim, fajn bi bilo to povezati v bistvu še s kakšnimi stvarmi, no? Da bo to malo bolj nališpan, pa malo moraš povedati, kaj to ustvarjaš, ne? Zdaj pa, kaj je tvoj cilj na LinkedInu? A dobiti stranke za to? Ker če je, je treba mogoče malo bolj jasno napisati, ne? I design, ne? Ne vem, pol si že malo v ilustraciji, ne? Nisi samo v vsebinah, ne? Treba bo tukaj malo, bom rekla, razpucati, no? Kako bi rekla? Ja. Fajn bi bilo, da si najdeš par ljudi iz tujine, a ne, ali pa iz, ki imajo to speglam, pa da vidiš, kako imajo oni narejen, ne. Ker ne vem, če vidite tukaj le, kako vam ljudje v bistvu, če si seveda tega niste izklopili, kako v bistvu ljudje, vam LinkedIn sam po algoritmu priporoča ljudje, people also viewed, ne. Skratka, po teh stvarih, ki jih imate vi objavljene, oni vam dajo zraven v bistvu določene ljudine. In zdaj bi lahko pogledala tukaj le Anjo Korenč, ne? In bi rekla, aha, ona je, ima pa to, pa to, pa to, pa to. Pa malo bi mogoče lahko primerjala profile, a ne? Tako da to bi znal biti zanimivo, no? Kako bi to lahko, da vidiš, v katerem kontekstu si z ostalimi, ki delajo podoben posel kot ti. To je zelo pomembno, a ne? Da se malo potem zgleduješ. Ne, da nekaj probaš čist na svoje. Sej, tvoja spletna znamka je tako, mislim, kot prstni vtis, je čist nekaj svojega. Ampak vse en je fajn, da veš, v katero kategorijo pašaš. Ne? A si bolj packaging, a si bolj ilustracija, moraš to nekako razložiti. In jaz bi tako rekla, za vse, ki freelancate, dejte tukaj povedati, izkoristite teh 120 znakov, a ne, kaj jih imate tukaj le, kaj delate za stranko, ne neki flaf pisati, ne. Ampak kaj, recimo, če jaz kot vaša idealna stranka pristanem na vašem profilu, konkretno povejte, kaj boste naredili za me. To je veliko večja verjetnost, da se pol v bistvu nekaj zgodi. Zdaj, Maja ti pove, a imaš ti še kakšno vprašanje? Skratka, definitivno tele slike moraš si tudi malo gor predstaviti, ne. To je preveč od spodi zakopan. Ja, pravi, da cilj je bila bolj prezentacija oziroma kredibilnost in pa, da bo vse takoj upoštevala, da se zapisuje. Tako da. Ja, pa seveda 500 plusa, ne, je treba prijeti. Ja, to v moji vsi malo probleme dodajati. Potem je pa še ena, je pa Anja Crnic Design. Aha. Designo. Aha, to je pa product design, če jaz prav vidim. Aha. Ja, se nje pustim. Okej. Okay.
Sploh nisem bila, koliko ima fakulteta za dizajn dober logo, vidite, koliko je prepoznaven. Evo, tukaj le, ja, tukaj si si popravila, imaš tudi v bistvu, aha, na Vixu imaš portfolio. Ja, to je super, tale Van Gogh, ampak bo treba malo več vse tukaj le dati od sebe. Pa tale featured, ne, zdaj je treba to mečkam popraviti, ker zdaj lahko v featured, ne, prejšnja kolegica ga še ni imela, ti ga že imaš, ker LinkedIn vedno tako rollout dela postopno. V bistvu si lahko malo več stvari daš na featured, ne. Tako da tukaj bi ti priporočala, da mogoče kar direkt lahko kakšen PDF objaviš tvojega dela, a ne, da je že kar gor. Da, ne, da je tist dvojni klik pa pa še na portfolio, ampak da že določen portfolio objaviš tudi tukaj, a ne. Aha, zdaj pa ti, če prav razumem, ti delaš pa zdaj redno na pohištvu Erjavec, ali kako, poleg tega, da dizajniraš. Ja, Anja, ali se ne slišiš? Živjo. Če smem, v bistvu, Anja je mogla iti, tako da sem prevzel. Tako da ja, njem fant tukaj. Živjo. Ja, živjo. Vem, da je malo nenavadno, ampak jaz sem rekel, da bom pa jaz ostal. Ja, v redu, ne, smejim se zato, ker je bila že prej ista situacija, ker je bila žena. Super, super. Tako da ja, ona trenutno dela za pohištvo Erjavec. A pa dela samo za njih ali zraven še freelanca? Zaenkrat samo za njih, razmišlja pa o svoji poslovni poti. Aha, aha, razumem, razumem. Ja, jaz bi tle vsekakor pol v bistvu si začela trem pripravljati, ne, da je pač to, kar dela za njih, da v bistvu zložil tle v ta portfelj, ne, pa če ima še pol kakšne druge zadeve, ki jih je delala na kakšnih drugih projektih. In da pač, tle je zdaj ta faza, da je treba delati na grajenju mreže. A ne? Tako, ker ene 500 plus rabite, da se bom bo sploh kaj začel dogajati v streznih ljudi. No? Tako, vsi, ki ste tudi, ki ste na začetku karierne poti, je treba naklomfati jih malo več. No? Pač vem, da to ne gre čez noč, no? Ampak tako, 20 na teden, recimo, bi se kar dano, ne? Ni to taka. Pa pa počas pridete. Jaz imam kakšne pridne, ki mi že v okviru tega LinkedIn masterklasa, recimo iz 150 pridejo skoraj na 500. Tako, ker, in pa seveda mrežo dodajati na tem področju, kjer dodajo. Jaz lahko tukaj dam en primer, ker imam glih tole kolegico, ki je tudi v pohištvenem dizajnu. In ona, mi da so malo sem prišla k njej na kavo in sva gledala, kako, v bistvu, kako je ona kaj dela na LinkedInu, smo se pogovarjali pred enimi dvemi leti in pol mi je ona povedala, da ima koliko kontaktov, zdaj ne moram tega pogledati, kam ima zaklene, pol je zaklenila, ampak mislim, da jih je imela ene 6000. Najprej je dodala vse, ki so v pohištveni industriji v bivši Jugoslaviji, potem pa še vse, ki so v bistvu bili v tej dizajn industriji. Tako da, če je nekdo priden, se lahko res veliko naredi, a ne. Je pa res, da je ona bila v tem združenju, a ne, od Community of Industrial Design, a ne, od njihove zbornice in je tam tudi zelo veliko teh poslovnih kontaktov naredila, ampak tako se je treba tega zelo sistematično lotiti, kako bi se uvalil na sceno, če bi pač hotel začeti, ne. In je to zelo fino delati zraven službe, a ne, ker te dodajne kontaktov pa grajenje mreže je kar naporno in traja veliko časa. A smem vprašati, kaj je razlika med tem, ko nekoga slediš in med tem, ko nekoga dodaš? Ker jaz recimo na svojem LinkedIn profilu ne znam poiskati, kje sem nekoga sledil. Aha, ja, to v bistvu, čakaj, da, zdaj da vidim, če bom meni to vse odprl. Na LinkedIn profilu v bistvu imaš, mislim, da je tukaj le network in pa imaš v bistvu seznam people you follow, people, pa na kjeri si connected. Right. Ne? Mislim, da bi takole mogel biti. A vidiš, people follow. Mm-hmm. Ne? Pa imaš pa še connections, so pa te povezave, ki si se dejansko z njimi povezal. A ne? Mm-hmm. Ampak mreža je pa v bistvu tisti, kateri so tvoji kontakti. Verjetno. Ja, tvoja ta mreža, ki šteje pri LinkedInu, niso tisti ljudje, ki jim slediš. Pač enim slediš zato, ki jih ne poznaš ali pa so mogoče kakšni influenceri,
pa jih tudi ne želiš dodati, ali pa niso iz tvoje industrije, pa jim slediš samo zato, ker te zanima, kaj delajo. Tvoja mreža so samo v bistvu tisti, ki so kontakti. In kaj se zdaj zgodi, recimo, mi da sva to vzalo malo, če ste videli, eksperimentirali, ne? Če bi te zdaj jaz hotla povabiti ali pa tvojo punco, ne, na to kavo, pač nisva še zdaj dodani. Jaz grem lahko tukaj, pa povabim lahko samo prvi moje povezave first degree, a vidite, kako se vse odprejo. In jih kar poklikam. To je zdaj en tak bolj nov fičer, ampak tega ne morem narediti ljudmi, ki si sledimo. Ne? To lahko naredim samo tisti, ki so me potrdili, da sem prva povezava. Ja? Ok, hvala. Ja. Je pa tako, da si pa lahko naštimaš, ne? To mogoče nisem povedala, da imaš sledilce. Ampak za vse te, ki niste nad 500 ali pa Jurija, jaz tega ne priporočam. Na začetku je treba si tle zbildati vse te povezave, pa pa če bi bili nekako tako slavni, ali pa tako, načelno ti se z določenimi ljudmi, ki niso iz tvoje industrije, mogoče niti nočeš povezati. Ne? Mogoče recimo za taka zadeva, ki je ala slikarstvo, ne? Bi mogoče hotel tega človeka slediti, ne bi se pa hotel z njim povezati. Zato, ker to ti vse kontaminira mrežo tvojo, ne? Če so nekaj, kaj čist neustrezno. Kaj je tvoj cilj na LinkedInu. Tako da kle je za razmisliti, no? Kaj pa kako. Ne? Evo. Zdaj pa kle le vidim, da imamo še ene vprašanja. A imava še koga za pogledati? Še ena je napisala, ker se je malo prepozno priklopila, če je lahko pošle link. Aha. Ja, ja, kar ne pošle, lej, imava še toliko časa. Če bo kdo šel, veste, kje bomo, bomo na uni grupi, a ne? Ja, je zadnja, da se do konca izkoristimo. Ajde, ja, danes lahko je, ker se smo zadnjič. Zdaj vidim, ja, to, čim je začnemo v tem LinkedInu govor, to je... Če te ne ustavi. Ja, kaj je toliko enih podrobnosti, kaj bi lahko vse povedal, ne, ure in ure, ne? Ja, a Jana, a si še tu? Evo je, Jana Zornik. Aha, Jana Zornik, evo. Se zahvaljuje. Da, samo kar nekaj velik dizajnerjev, ne? Se kar malo spreminja. Kaj sem jaz? A ja, ne, sorry. Kopirala bom kar takole. Še Jani dam mikrofon, če ji bo delala. Evo, ti si pa v... Aha, vprašanje je še, je mesečna omejitev dodajanja kontaktov oziroma brskanja za kontakti? Načelno ni, ampak pol, ko ti tam folk dodajaš, pa to si ful priden, pol ti LinkedIn skozi hoče, da te upgrade na tist produkta, ne, da bi plačal, pa se pa kar malo umirino. Tako da je pa res, da če bi pa zdaj ti tam povlekla eno veliko bazo noter, ne vem, 1000, pa bi to vse naenkrat hotla, to bi ti pa mogoče odsvetvala. Včasih je bilo to tako, da ko si povezala te zadeve za network, da je LinkedIn kar sama avtomatsko ti vse poslal in potem te se zgodil, meni se je to že enkrat zgodil, da te je LinkedIn blokiral in si mogel pol pisati tam na support, da so ti odblokirali račun. Zdaj ni to tako. Zdaj ti povleče noter maile, pa ti klukaš mal pa pomal noter. No. Tako da jaz v vsakem primeru bi izkoristila to, da bi v bistvu s temi ljudmi, ki bi jih dala noter, da bi jim napisala osebno sporočilo in ne bi tega delala z eno avtomatizacijo, bi bolj tako na roke nakvačkala. Razen, če imaš pa kakšne napredne zadeve, a ne. Zdaj, aha, ja, tle jaz mislim, tle je kar zanimiv, kar imaš tukaj le fashion product design. Mogoče jaz nisem toliko pristaš, jaz imam rajši pokončne črtice, no, ali pa kakšne druge tehle oklepajev. Tako da se v redu, v bistvu se vidi, which business are you in, ne, kako bi to rekel. Zdaj, aha, popravci moraš tale veniti URL, da bo to Jana Zornik, pa da ne bo tukaj čička, čačka. To se zelo simpel popravi, lahko pa pokažem. Zato, ker to je pač, jaz rečem, to je liga profesionalnih amaterjev, tisti, ki si nismo to popravili ali pa niste. Super, imaš tudi svoj website, imaš Instagram. Ja, to jaz mislim, da v tem primeru, kar bi mogel biti tvoj, tvoj tukaj game je, da si širiš mrežo in da si v bistvu poskušaš vsake tok časa zgraditi. Aha, vidim tukaj le tran.
jaz bi tukaj rekla, kle, moraš ti mečkaj mogoče bolj tudi konkretno napisati, koga nagovarjaš. A nagovarjaš folk, da bi te najel v bistvu, da boš dizajnirala za njih kolekcije, ker po moje ne prodajaš končnim strankama, ne? Different creative areas and brands. Ja. Pa tukaj bi jaz bila tukaj tudi getting contact, a ne, tle bi dala jaz kar gor zelo jasne kontaktne podatke, ne da oni zdaj morajo klikati, ampak kar pišite mi, pokličite me, jadi, jadi, da je tukaj le tole že kar narejena. Tle bi bilo fajn v bistvu, da si tudi, če je to tvoje, ne, ker si freelance, da si narediš svojo stran in pa da daš v bistvu kar malo že teh slik iz portfelja, da je to malo bolj tako ponazarjen. Tukaj imaš, ko imaš več projektov, ja, vidim zdaj tole, tole. Ja, tukaj, jaz bi rekla, ne pričakovati, da bojo vsi ljudje šli pa bojo kliknili na tvoj portfelj, mogoče bojo v fazi 2. Tle moraš narediti bolj za lazy people, da je kar tukaj na prvo žogo, a ne. Pa definitivno, po vsej verjetnosti, če ti mentoriraš tukajle, bi bilo fajn, da bi dobila si iz faksa kakšne reference, da bi ti kdo kaj lepega napisal, ki ima recimo močen LinkedIn profila, ne. Drugač tole super, se tudi v bistvu vidi dobro, lahko poklikaš, a ne. Jaz bi rekla, mal bom rekla, peglanje bi še jaz dodala, no, drugač si pa zelo že na pravi poti, a ne. Ni mi čisto jasen, koga nagovarjaš, no, to, a je to te, ki za kolekcije kupujo, da bi za tebe delali, mogoče to bi bilo treba še mal fine-tunati, no. Zdaj pa ti kar mal pokomentiri, kaj je težko sam izpravila, takole ugotoviti. Jane tudi nimamo... Jani tudi očitno nima mikrofona. Aha, danes bomo sami. Dala je pa pravi, da ja, da se zahvaljuje in da če bi reference... Mislim, ja, reference ne, nisem mislila tukaj zdaj, če bi nekdo napisal LinkedIn recommendation, ne, ne si na mojem profilu si lahko malo pogledaš, kako mora biti to nekako napisan, pač za drugo industrijo. Ne toliko, da se ti zdaj pozicioniraš kot artist, ne, ker to valjda, zakaj bi ti to pisal nekdo, ki se vidi, kaj je. Ampak, da bi, če delaš kot mentor, da bi pohvalil tvoj način dela in zakaj si ti recimo dober mentor, ne. In to bi ti v bistvu dal dodatno težo temu, kar počneš, ne. Meni je mogoče sam iz tega vidika, ni mi čist jasno, kdo so kle tvoje. Na prvo žogo mi ni jasno, kdo so tvoje stranke, koga nagovarjaš, ne. Ker mogoče nagovor bi bil malo drugačen, če je to B2B, a ne, kakor pa če je v bistvu samo hočeš kakor en brand. Je pa kar nekaj ljudi, no, zdaj se ne spomnim točno, če se bom spomnila, bom objavila, je prav ene par, ki delajo na kit, so tudi na LinkedInu, kar je zelo zanimivo. In to en moški nakit, ne vem, iz Skandinavije nekje, pa kar oglašujejo veliko, tako da definitivno je tukaj en tak case za to, da so se zbildale take znamke. Ne vem, Jana, zdaj, če imaš ti kaj še, daj v chat. Če ne pa... Ja, pravi, ok. Ok. Ja, tole se pravim, ta fashion product design je super, tole... Lee Alexander McQueen Foundation, to pa po moje vejo insideri, jaz ne bi vedela, v bistvu tole, pa teli oklepaji, ki so takole malo preširoki, bi jaz to nekako malo popravila, ja. Ja, bolj direktno, tako, kot tudi komentiraš, ja, je treba, bolj mora biti na prvo žogo, no, kaj hočeš, to ni nič groznega, ne. Mi tu iz Slovenije smo bolj po ovinkih, ne, Američani so pa, vse veste, kako rečejo, ne, da mora 5-leten otrok razumeti, kva prodajaš, ne. Tako da, kle je bolj ta ameriški pristop bi jaz podpirala, no. Pa ne glede, še posebej se nekaj kompleksnega, ne, ker če jaz prav razumem ti, ki narediš kolekcijo za nekoga, je to kompleksna, zelo kompleksna stvar, ne. Je veliko dela, ne, za tem, za sabo potegne, to ni tako, kar sam ena stvar, ne. Je cel projekt, ne.
Tako pa mogoče fajn, da bi si tako, če si imela te uspešne projekte, to, kar smo govorili v dvojki, ne v portfelju, da bi pač razložila, kakšne projekte si naredila, ne, pa bi dala logotipe od teh strank, ne, to, kar tukaj navajaš. Ne. In bi potem samo čez to prekliko, aha, pa bi rekel, to. Ne. Da bi bilo na prvo žogo to bolj. Jaz bi to še to, v bistvu, kar se tiče teh priporočil, ne, fora teh priporočil na LinkedInu je glih v tem, v redu, če ste dobili recommendation letter, ni nobenega problema, eni celo potem to objavljajo gor, kaj jim stranke ne pošljajo, da kakor ta proof, ne. Ampak kar je pomemben je, če imate nekoga, ki ima močen network na tem področju, da izkoriste njegov network in da vam on napiše priporočilo. Zato, ker če vam bo on napisal priporočilo, potem, ko bojo ljudje prišli na njegov profil, bojo videli, da vam je napisal priporočilo in bojo kliknili tudi vas. To hočete v bistvu s temi priporočili dosežiti. Če se hočete digitalno na LinkedInu širiti. Tako da probite dobiti, če je možno, se pač vse stranke nimajo, mislim, vsi ljudje nimajo pač priporočili z področja, ki bi ljudje imeli LinkedIn in tudi niso relevantna, ker v kakšnih industrijah je to čist irelevantno, ampak če imate nekoga, probite to nekako pridobiti. Ne. Evo, zdaj mislim, da smo nekako pri koncu. Za jasni tečaj ga bo ona še nalimala v našo skupino. Ja, nalimam. Zdaj ste pridni, ki se pridružujete, sam napište še kaj, da malo živimo skupino. Tako da ja, hvala vsem, no, ki ste ostali z nama, se bi se kar veliko zdaj ostali v bistvu do konca. Upam, da ste veliko odnesli od vseh treh delov. Vse tri lahko še vedno vidite na naši strani. Zdaj boste dobili tudi eno našo anketico pač o Centru za kreativnost oziroma o kreativnem pospeševalniku. Tako da, če imate kakšno temo, ki vas za naprej še zanima, oziroma kakšen predlog, o čem bi se še lahko pogovarjali, kar napišite. Lahko napišete tudi na moj mail, se ste vsi v bistvu tudi moj mail dobili, ki ste se prijavili. Tako da, ja, jaz mislim, da je to zaenkrat, pa ostanemo povezani.